Dobar dan svem. Sprašujem organizatorje i bit točni s časom. Predstavljam si da ja. Torej, dobrodošli na popodanskem delu drugega dne dvodnevne mednarodne znanstvene konference Kultura spominjanja gradnikov naroda in države, Slovenija in Evropa. Na sporedu imamo sedaj panel z naslovom Pravotvornost in državotvornost. Moderiram Gorazd Bajc. Na programu imamo dva referata, čas imamo od 15. do 16. ure, na to malo diskusije in potem bo 15 minut odmora. Torej, v tem referatu imamo dva v tem panelu dva referata. In prvi je naslednji, profesor dr. Marko Novak, pravnik in profesor za področje filozofije in teorije prava ter ustavno pravo na Evropski pravni fakulteti Nove univerze. Na tej univerzi je od lani prorektor za študijske in študentske zadeve. Na svoji fakulteti je bil tudi do lani prodekan za študijske in študentske zadeve, še prej pa med letom 2015 in 2018. Številne so njegove pretekle izkušnje. Naj tu omenim vsaj njegovo pravno svetovanje v letu 2016 na Ustavnem sodišču Republike Slovenije v službi za analize mednarodno svetovanje ter pomočnik predstojnika te službe. Bil je oziroma je še zmeraj član pomembnih strokovnih združenj na slovenskem in v tujini. Glavna področja njegovih raziskav so filozofija in teorija prava, ustavno pravo, primerjalno pravo, angleška pravna terminologija ter pravna zgodovina. In ravno v ta segment spada njegov referat, ki nosi naslednji naslov. Pravotvornost Slovencev od ljudskega prava do vodenja Evropske unije. Profesor Novak, beseda je vaša. Hvala lepa. Upam, da me slišite, ne? Pa, da se vse skupaj vidi. Če bi kakšne težave bile, prosim, da me opozorite. Ne? Hvala za predstavitev. Torej, ja, naslov mojega referata Pravotvorno Slovencev. No, nekaj, kar se nam danes zdi, bi rekel, samoumevno, ne? Nekaj pravzaprav, ne, jasno tudi v pričakovanju, ne, skorajšnjega prevzema predsedovanja Svetu Evropske unije, ne, jasno nekaj res samoumevnega, pa vedno seveda ni bilo tako, ne. Jaz se bom v tem svojem referatu predvsem ukvarjal z obdobjem, lahko bi rekel, druga polovica 19. stoletja, pa do začetka 20. stoletja kot ključno obdobje, ne, kot ključno obdobje, ko se je vzpostavljali zametki, če lahko tako rečem, ne, slovenskega prava. Seveda tako v prvem delu, ne, bom opozoril na seveda na gibanje jezikovno pravo, ne, se pravi najprej je bilo treba vzpostaviti, bi rekel, to jezikovno plat, ne, razviti pravno terminologijo. Potem v tem drugem delu se pa bom ustavil pri, jasno, pri tem spraševanju, ne, ali smo Slovenci, seveda, čas, ko še vsej neposredno, ne, vsej kot Slovenci nismo, bi rekel, vsej na tem državnem nivoju, ne, oziroma predniki naši niso tvorili, oblikovali pravnih pravil te državne, če lahko rečem, veljave, ne, seveda nekako zdaj skozi to prizmo, ne, nekako ugotavljam, da seveda so se spraševali, ali pa smo za to pravzaprav sploh sposobni, tako da se bom nakratko ustavil pri tako imenovani pravno-slavistični smeri, ki je seveda iskala, kje bi tičala v zgodovini ta vendarle sposobnost Slovencev za tvorjenje prava. Ne?
Tako, seveda je, no, jaz na žalost nimam PowerPoint prezentacije, ampak upam, da bom v vsakem primeru dovolj jasen in se seveda tudi nekako veselim vprašanj in potem tudi diskusije. Ne? Tako da seveda prvi jasno za to razvitje tako imenovane posebne panoge, ne, ki se je razvila tam od pomladi narodov naprej in kjer so sodelovali slovenski pravniki, ki so razvijali seveda najprej to slovensko pravno terminologijo, seveda izhajali pa pri tem seveda iz nemškega pravnega jezika. Ne. Seveda, to samo po sebi ni bilo, bi rekel, zato, ne, hočem povedati, zato so bili potrebni določeni pogoji, ne, tako politični kot formalno pravni pogoji, seveda, da se je sploh pričelo ta tako imenovan razvoj jezikovne avtonomije, ne, kot lahko rečemo, oziroma jezikovnega prava. Ne. Tako da ena od temeljnih zahtev buržoaznih revolucij je bila zahteva seveda po enakosti. Ta je bila ključna zato, da ne le posamezniki, temveč tudi skupine, vključno z narodi, dobijo enako pravice kot drugi. To je bilo še posebej pomembno za malo številčne narode, včasih zančljivo imenovane tudi nezgodovinske. Konstituiranje naroda v lastni politični skupnosti ali vzpostavitev lastne narodove avtonomije je bila nujna pot do nacionalne države, ki temelji na lastnem pravu. V pomladi narodov v Habsburški monarhiji so bili Slovenci še daleč od tega, pomembne pa so bile že zahteve oziroma težnje, da gredo po tej poti. Že razglasilni patent k obče državljanskem zakoniku, torej tej avstrijski civilni kodifikaciji, ki je na Štajerskem pričel veljati 1812, na Kranjskem pa šele 1815, vsi vemo, seveda za voljo ilirskih provinc, kjer je seveda veljal francoski kod civil, sprejet 1804. Se pravi, že ta razglasilni patent k ODZ-ju je v svoji prvi točki zapovedal, da ga je treba razlagati vsem prebivalcem v njihovem jeziku, da bi ga lahko razumeli. Sicer pa je do njegovega prevoda v slovenščino prišlo šele leta 1850, kjer so sodelovali Anton Mažgon, Josip Kranjc, sodeloval pa je tudi Matej Cigale. Prvi korak je bil pred Slovenci na poti avtonomije, je bil najprej povezava v enotno politično skupnost, sicer znotraj Habsburške monarhije, kar je bila zahteva programa zjedinjenja Slovenije. V tem programu je prva točka zahtevala razbitje historičnih dežel, ki so Slovence razdvajale ter ustanovitev lastne kraljevine po narodnostnem kriteriju, ki bo ime Slovenija. V drugi točki ta program zahteval enakopravnost jezika, pri čemer naj bi se slovenščina uvedla v šole in urade. Ta zahteva je bila argumentirana za rabo jezika na sodiščih. Zahteva po lastnem uradnem jeziku, ki je seveda jezik pravnih aktov v neki avtonomni politični skupnosti, katere narod ne more tvoriti, če nima konstitutivnih pravnih aktov v svojem jeziku, je vodila do nastanka nove pravne usmeritve do že omenjenega jezikovnega prava. Pri tem so imeli ključno vlogo slovenski pravniki, vsaj v prvem obdobju izključno ali vsaj večinoma odvetniki, ki so celo ustanovili revijo Slovenski pravnik. Nujen, ki še vedno izhaja kot revija Pravnik. Ne. Nujen predpogoj pravne avtonomije je tako najprej jezikovna avtonomija, če ne gre še za izključno lastno pravo, temveč še vedno seveda pravo večnarodne monarhije z nemško dominanco. Kot delni uspeh buržoazne revolucije je bil pomemben že cesarski patent iz leta 1849, ki je zapovedal izhajanje državnega uradnega lista, ne, pravi, tako kot imamo danes v Sloveniji uradni list Republike Slovenije, tudi v nenemških jezikih, tako tudi v slovenščini.
kar je veljalo tudi za deželne zakonike. Ta zahteva je veljala do leta 1852, potem pa spet po letu 1870 do razpada monarhije. Urednik slovenskega dela državnega zakonika, se pravi tega uradnega lista, je bil že omenjeni Matej Cigale. Tako prevajanje uradnega lista, kot tudi prevod Odeze v slovenščino sta bili izjemno pomembni dejani za razvoj lastne pravne terminologije. Koncesija jezikovno-etničnemu načelu je bil tudi seveda peti člen oktroirane ustave iz leta 1849, ki je uvedel enakopravnost jezikov in v tedani terminologiji jezikov in plemen. Toda ta je bila kasneje razveljavljena, zato je bilo treba počakati na drugo, tokrat pravo obdobje avstrijske ustavnosti v 60-ih letih 19. stoletja. Tako je bil 1867 sprejet državni osnovni zakon o splošnih pravicah državljanov za kraljevine in dežele zastopane v državnem zboru, ki je ponovno izpostavil enakost narodov in jezikov. Toda kljub ustavni jasnosti glede enakopravnosti jezikov narodov Habsburške monarhije, seveda tudi slovenščine, v uradih ta določba popolnosti nikoli ni bila izpolnjena v realnem življenju. Nekaj več je sicer bilo naklonjenosti tako imenovanemu zunanjemu jeziku, se pravi komunikaciji s strankami navzven, ne, pri čemer gre lahko tudi za zapisnike v postopkih ter vloge strank. To je bila situacija najboljša pri samoupravnih organih, torej na nivoju dežel. Glede notranjega jezika, ne, v uradih, kamor spada seveda to interno poslovanje organov, na primer sodišč, njihovi pisni odpravki ter komunikacija med instancami pa je prevladovala seveda nemščina. Še leta 1881 je bila strani Vrhovnega sodišča na Dunaju celo razveljavljena sodba Kalniškega sodišča samo zato, ker je bila napisana v slovenščini. Po letu 1882 je pa bilo zaradi Pražakovih reform nekoliko bolje, toda pri upravnih organih je bila situacija še slabša kot glede sodišč. Potem pa v tem delu jezikovnega prava bi se ustavil predvsem pri prispevku slovenskih odvetnikov. Glede druge točke programa Zedinjenja Slovenije je imel pomembno vlogo odvetnik Matija Kavčič. Ta je bil izvoljen v konstituanto za pripravo prve avstrijske ustave. Kot podpredsednik odbora za pripravo ustave si je prizadeval za razdelitev monarhije na 14 nacionalno zaokroženih enot, od katerih bi bila ena Slovenija. V revolucionarnih letih 48 in 49 je bil poslanec v Dunajskem državnem zboru, kjer je bil član parlamentarnega ustavnega odbora in tudi izvoljen v stalni odbor državnega zbora. Med drugim se je potegoval tudi za Slovensko univerzo v Ljubljani, saj je ministrstvo v zvezi s tem izročil prošnjo Ljubljanskega slovenskega društva. Zagovarjal je ukinitev podložništva in enakopravnost narodov, namesto zgodovinskih kronovin je predlagal ureditev monarhije po narodnostnem načelu. Zahteva po slovenski univerzi se torej pojavi prvič v omenjenem revolucionarnem letu. Sicer pa so se predavanja v slovenskem jeziku določeno obdobje leta 1849 v Ljubljani izvajala iz kazenskega in civilnega prava, se pravi kar nekaj let pred ustanovitvijo univerze. Ne. Prva je opravil Leman, druga pa Mažgon. Potem so jih morali z odlokom ministrstva preseliti na Graško univerzo, kjer so trajala med 1850 in 54. Civilistiko je tam predaval Josip Kranjc. Pomembna osebnost tedanjega časa je bil tudi odvetnik Matija Dolenc. Kot osrednja organizacijska in idejno-politična osebnost leta 1848, ki je oblikoval tudi nekatera druga pomembna politična besedila. Bil je član državnega sodišča, sodeloval je tudi pri prevodu Odezeja, spravo tega obče državljanskega zakonika, leta 1849 pa bil imenovan za člana odseka za sestavo pravoslavnega državnega zakonika, pri katerem so sodelovali tudi Fran Miklošič, Vuk Karažič in Ivan Mažuranič. Dolenc je bil gonilna sila pri upravljanju naloge in reševanju problemov,
predvsem glede terminologije, vključno s slovensko. Leta 1948 je organiziral sestavo posebne adrese, ki so jo naslovili na kranjske deželne stanove v Ljubljani, kjer so zahtevali zaščito slovenske narodnosti na območju pokrajin s slovenskim prebivalstvom. Pri njem so tudi ustanovili prvo slovensko samostojno društvo, imenovano Slovenija. Za razvoj slovenske pravne terminologije je bila izjemno pomembna tudi kranjska, pravzaprav ljubljanska odvetniška zbornica, ustanovljena 1868 z odvetniškim redom v avstrijskem državnem zboru. Tedaj so po deželah pričele delovati odvetniške zbornice, ki so tudi imenovali odvetnike ter nadzirale njihovo delo, prej je seveda to cesar z oblastnim imenovanjem. Na ta način je bil nadomeščen red iz leta 1948. Za upravljanje odvetniškega poklica je bila poslej dovolj uvrstitev na listo odvetnikov pri odvetniški zbornici na območju prosilčevega stalnega prebivališča v eni od avstrijskih dežel. Tako odvetništvo postane neodvisno, prosto, poklic odvetnika pa svoboden poklic. Zbornica je bila najprej narodnostno mešana, po letu 1898 pa se spremeni v slovensko odvetniško zbornico z izključno slovenskim uradovalnim jezikom. Postane edina, ki jo obvladujejo slovenski odvetniki in ena od glavnih nosilcev boja za slovensko sodno uradovanje. V prvih letih 20. stoletja je bila ustanovljena tudi Zveza slovenskih odvetnikov, leta 1889 pa tudi Društvo Pravnik, ki je izdajalo že omenjeno glasilo Slovenski pravnik. Ta je vseboval znanstvene razprave, strokovne članke, odločbe sodišč in poročila o dogajanju na pravnem področju v Avstriji in drugje. Izdajalo je tudi zakone v slovenskem jeziku. Skrbelo je tudi za razvoj in poenotenje slovenskega pravnega izrazja, ki je bil prvi pogoj za uradovanje v slovenskem jeziku. Sicer pa je bila revija Slovenski pravniki izdana že leta 1862, torej dobrih 27 let prej in ustanovitev bil odvetnik Radoslav Razlak, ki pa je izhajala le leto dni. Do ponovne izdaje pride leta 1870, čez 4 leta pa je nemška birokracija spet onemogoči. Revija spet oživi med letoma 81 in 83 pod taktirko odvetnikov Alfonza Mošeta in Ivana Tavčarja. Leta 88 pa je spet obudijo in izdajanje prevzame Društvo Slovenski pravnik. Urednikovanju se pridružita Jakob Kavčič in Jakob Babnik. Počasi se vključi tudi odvetnik Danilo Majeron, ki je potem seveda tudi bil večletni urednik, ki pa je tudi jasno veliko prispeval k razvoju slovenske pravne terminologije, predvsem pa ga štejo za očeta Slovenske univerze, ki je spomenico za Slovensko univerzo spisal že leta 1889. Ja, potem v mogoče bi še to omenil, da je 1894. izide v imenu društva Pravnik znana nemško-slovenska pravna terminologija, ki jo je uredil Janko Babnik. Seveda, ta prinaša zbirko terminologije, prevedene iz nemškega jezika, vse od leta 48, ko so pričeli izdajati državni zakonik v vseh deželnih jezikih. Tako da predhodnica te zbirki je bilo delovanje posebne komisije od leta 49, ki naj bi pripravila terminologijo za slovanske jezike. Pri razvoju te terminologije so po tistem obdobju sodelovali še Matija Dolenc, Franc Miklošič in Matija Cigale. Potem izdajo, sve 1853 izdajo delo Juridisch politische Terminologie für die slavischen Sprachen Österreichs, Deutsch, Kroatische, Serbische und Slovenische separat. Pri drugi izdaji tega dela je sodelovalo kar 40 pravnikov, posebej omenjeni strani društva in urednika pa so v tem delu Ivan Vencajs, Danilo Majeron, Fran Miličinski in Karel Štrekl, večinoma
seveda odvetniki. Zakaj seveda odvetniki? Ne? Iz preprostega razloga, odvetništvo se je takrat, jasno, kako je imenovanje odvetnikov bilo prepuščeno samim zbornicam, v nekem smislu liberaliziralo, ni bilo tako kontrolirano strani, lahko bi rekel, avstrijskih seveda oblasti, kajti na drugi strani, kar se tiče sodstva, uradništva, seveda tukaj ni bilo prostora, ne, vsej takrat, če ne, v glavnem za slovenske sodnike, tako da, kar pa seveda velja tudi za profesorski zbor. Seveda so pa ti vsi ti intelektualci niso bili tako kot, ja, tudi mogoče zaradi narave dela, preobremenjenosti in tako naprej, ne, danes so seveda bili intelektualci najvišjega kova, ki so se ukvarjali seveda poleg odvetništva tudi s pravno znanostjo ali leposlovjem, tako da seveda se pa kasneje, no, v kasnejšem obdobju, jasno, se pa tudi profesori prava, tudi sodniki prispevajo, ne, k razvoju, lahko bi rekel, tudi slovenskega prava ali vsej zametkov. Tako da, ja, to je pač bil, seveda tukaj lahko tudi jasno omenimo kot predhodnico, ne, bi rekel, teh slavnih slovenskih odvetnikov, ki se jim je poklonila tudi odvetniška zbornica Slovenije ob jubileju z neko posebno publikacijo. Seveda tukaj moramo nekako omeniti tudi njihovega predhodnika, ne, Franceta Prešerna, ki pa se je, no, se je pravzaprav boril, ne, za slovenski jezik, vendarle bolj na leposlovnem področju, seveda tistem, seveda pa z deli, ne, ki so tudi, lahko bi rekli, pravno relevantna. Ne. Ja, zdaj bi pa mogoče se nekako nakratko še ustavil pri tem, no, pri tem vprašanju, ki je nekdaj burilo, lahko bi rekel, slovenske pravne zgodovinarje, ne, predvsem nekako tiste, ki so pričeli še pred ustanovitvijo univerze, pa na začetku univerze, ne, ali smo Slovenci sploh pravotvorni narod. Ne. Tako da, seveda, k temu vzponu je jasno tam v drugi polovici 19. Stoletja kakšnih neposrednih, ne, državnih, bi rekel, slovenskih institucij, aktov in tako naprej, seveda ni bilo, ne, drugače je pa seveda bilo jasno po razpadu te, ne, Avstro-Ogrske leta 18, kot vemo, ko seveda jasno z naredbami slovenska vlada tedanja prevzame oblast na slovenskem teritoriju, seveda tukaj je treba omeniti tako imenovano Žolgarjevo ustavo. Potem seveda sem bi tudi lahko šteli konstituiranje višjega državnega sodišča v Ljubljani kot slovenskega vrhovnega sodišča 19. 12. leta 18. Ne. Potem jasno se je z vzpostavitvijo države SHS to sodišče moralo preseliti, bi rekel, v Zagreb, pri čemer se pa je temu ostro upirala odvetniška zbornica, ne, bi rekel, te kranske, ne, takrat jasno lahko bi rekli Slovenije v tem možnem smislu na čelu z Danilom Majeronom. Ne. Ja, in seveda pri vseh teh razpravah tam že proti koncu 19. stoletja, ne, strani, bi rekel, pravnih zgodovinarjev, ne, je seveda bilo vprašanje, kje bi našli to, bi rekel, pravotvornost. Ne. Seveda razen karantanije, kakšnih drugih zgodovinskih zgledov državno-pravne avtonomije iz preteklosti seveda ni bilo.
Zato je bilo treba pomisliti, kje bi še lahko dokazovali pravotvornost Slovencev oziroma njihovo zgodovinsko izpričano avtonomijo na pravnem področju. Možnosti za to so seveda obstajale predvsem na lokalnem področju, kjer so Slovenci, kot tudi drugi prebivalci narodi, tudi v srednjem veku živeli neke vrste podeželsko avtonomijo. Tako je, to je nekako poudaril že Janko Babnik leta 1883 v razpravi Sledovi slovenskega prava. Takšno avtonomijo je po njem bilo moč najti v običajnem pravu Slovencev pred kodifikacijo, predvsem v družinskem in dednem pravu. Če tudi je bilo v gradivih civilne kodifikacije, torej ODZ-a, kar nekaj materijala z tega področja, tudi glede prvotnih slovanskih pravnih institucij, ki so jih deželne komisije naznanili redaktor ODZ, pa so bile večinoma sprejete rimske osnove v sveda nemški preobleki. Ne. Ja, tukaj predvsem poudarjajo družinsko pravo, običajno skupaj z zadrugo, vlogo župana v župi in tako naprej. Sveda se ni mogel izogniti ustoličevanju karantanskih knezov. Tako da sveda nekdo bi rekel, ja, kaj pa to lokalno pravo in tako naprej. Ne. Ni toliko pomembno, samo seveda tukaj vemo, da je, kar se srednjega veka tiče, pravni običaj glavni pravni vir, ne? Zato ni tudi, bi rekel, to pravo absolutno ne za podcenjevati, ne? Če tudi je urejalo bolj, lahko bi rekel, neke notranje zadeve, ne? Ali neke podeželske zadeve slovenskega življa. Že Babnik se je dotaknil pomena narodnega prava v smislu pomena živečih narodnih običajev, a še bistveno bolj pa se je s tem ukvarjala pravno slavistična smer ožje pojmovanega slovenskega prava, katerega predstavnika seveda Metod, Dolenc in Franc Goršič. Ja, seveda v duhu zgodovinsko-pravne šole, kjer je vendarle običaj tisti najpomembnejši pravni vir, ne, v katerem se izraža tako imenovani Volksgeist, ljudski duh. In seveda tukaj je pa Dolenc, seveda kot je znano, predvsem se ukvarjal z gorskimi bukvami, gorskim vinogradniškim pravom, zadrugo, ne, kot takim tipičnim južnoslovanskim institutom, pa tudi z pravno-etnološkimi deli, ne, kot so razni pregovori, reki in tako naprej, ne, kjer naj bi se v neki kolektivni zavesti ohranili tudi določeni pravni elementi. Ne. France Goršič se pa je ukvarjal precej z agrarnimi zadrugami, tako imenovanimi znanimi primorskimi jusi, sezonskimi deli v gozdovih, pa tudi z ljudskimi zbori, seveda na večah. Ne. Ja, potem je seveda tudi za omeni tukaj Vladimirja Levca, Janka Polca, pa Josipa Žontarja, potem seveda od teh bolj znanih tudi Aleksandra Hudovernika, notarja, ki se je precej navezoval na Valtazarja Bogišiča glede ugotavljanja pravnih običajev pri južnih Slovanov. Zanimalo ga je predvsem, kako se je razvijalo običajno pravo skupaj z narodnim jezikom. Seveda se je pa z pravnimi običaji slovenskega ljudstva ukvarjal tudi Fran Miličinski. Ne? Tudi kot kasneje sodnik. Ja, tako da seveda, da nekako zaključim, čas se izteka. Seveda poleg jasno, da je jezikovno pravo omogočilo, ne, razvitje pravne terminologije, ne, je dalo tisto besedišče, iz katerega še danes obstajajo, ne, bi rekel, ti izrazi zdaj, koliko je res teh izrazov, ne, ki so jih takrat razvili, bi bila jasno neka posebna študija, zelo zanimiva, ne, gotovo jih je kar nekaj, še vedno v uporabi. Je pa seveda tudi to spraševanje o pravotvornosti, ne, dajalo neko in tukaj so seveda zgodovinari, ne, pravni zgodovinari, naši predniki seveda se pozitivno na to odzvali,
in nekako dali to samozavest, ne, lahko bi rekel tudi intelektualno za, bi rekel, nadaljni razvoj. Ne. Tako da zanimivo, ne, kako vsi ti dogodki se upadejo, če lahko tako rečem, ne, kot zaključna misel, ta konferenca, kjer se sprašujemo, bi rekel, in spominjamo jasno gradnikov, bi rekel, naše države, našega prava. Potem jasno tudi 30. obletnica, seveda, ki je tudi normalno, bi rekel, tudi nek navdih, ne, za takšna spraševanja in seveda konec koncev tudi potrditev, ne, potrditev te prave poti, za katero smo se pred 30 leti končno odločili, tudi z ponovnim prevzemanjem, ne, potrditev, lahko bi rekel, Evropske unije, te osrednje Evrope, ne, da smo, lahko bi rekel, se prav ne, odločili tudi z predajo, ne, ki se upada z našim jubilejem glede vodenja sveta Evropske unije. Ne. Toliko, hvala lepa za pozornost in se veselim, bi rekel, kasnejše razprave. Hvala. Najlepša hvala, profesor Marko Novak, jaz sem se malo premaknil, ko pravi, da se slabo sliši, upam, da je sedaj bolje. Torej, najlepša hvala za vaše predavanje. Naslednji referent našega panela Pravotvornost in državotvornost je profesor dr. Matej Avbelj, rektor Nove univerze, tudi on je pravnik. Poučuje evropsko pravo na Fakulteti za državne in evropske študije na tej univerzi. Njegov kurikulum je impresiven, od zelo zanimive poti najvišje izobrazbe v tujini do pomembnih izkušenj ter voden, med drugim je trenutno vodja enega ARS projekta, naslov Integralna teorija prihodnosti Evropske unije, če se zelo omejim glede njegova kurikuluma. Njegovi raziskovalni interesi v akademskem okolju so osredotočeni na pravo Evropske unije, ustavno pravo, teorijo prava in nadnacionalno pravo. Njegov današnji referat se glasi, ne vem, če bo v angleščini ali pa v slovenščini, ne vem, kaj ste se potem odločili, torej je konstitucionalizacija politične misli Jožeta Pučnika. Torej, spoštovani, beseda je vaša. Hvala lepa, kolega Bajc. Lep pozdrav sem skupaj, upam, da se v redu slišimo. Hvala organizatorjem za organizacijo te konference. Bil sem tudi počaščen, da sem lahko sodeloval v tem projektu. Res je, malce je jezikovne zmede. Članek, ki sem ga pripravil, je v angleščini. Ukvarja se z analizo Pučnikove knjige, ki je v slovenščini. Danes sem se nekoliko pripravljal, da bom vse skupaj predstavil v angleščini, ampak glede na kontekst, kot se ga sedaj spremljam, bom svoje izvajanje podal kar v slovenskem jeziku. Najbrž se to na nek način tudi spodobi, če smo na konferenci, ki nosi naslov Kultura spominjanja gradnikov naroda in države, recimo danes slovenske države, vendar slovenske države v evropskem kontekstu. Sam bom skušal biti nekoliko krajši, se opravičujem, ne nekoliko daljši. Konferenca je že tako dolga. Vsi smo na nek način siti teh online eventov, vendar danes, glede na to, da mi na računalniku povsem spodaj piše, da je zunaj sončno in 34 stopinj, je pravzaprav kar neke vrste prednost, da smo lahko vsak v svojih prostorih in upamo, da bolj ali manj temperaturno na hladnem. Torej, v mojem prispevku, ta prispevek, ki sem si ga izbral v samem projektu in za današnji, tudi za današnji dogodek, dejansko nosi naslov Konstitucionalizacija politične misli dr. Jožeta Pučnika. Zdaj, o dr. Jožetu Pučniku kot disidentu, kot politiku, ki je konstitutivno, odločilno svojo persono prispeval k tej državi, v kateri 30 let že živimo,
ni potrebno posebej razpravljati. Njegova politična pot, tudi njegovo disidentstvo, mladost, zapori, samice, egzil v Nemčiji in tako dalje, to je zelo dobro obdelano v strokovni poljudni, tudi znanstveni literaturi. Morda je ta dimenzija res da nekoliko manj znana v laični javnosti ali pa recimo temu splošni javnosti, ki pa je, kar je zanimivo, tudi glede Pučnika zelo razdeljena. Pričakovali bi, da nekdo, ki ga je kot je to storil aktualni predsednik Republike Slovenije, doktor Borut Pahor, ki ga je označil za nestorja slovenske države, bi pričakovali, da je to oseba, ki dejansko enoti ljudstvo, ki enoti svojo persono, v veliki meri razklan slovenski narod, pa temu ni tako. Zakaj temu ni tako, seveda obstajajo različne interpretacije, v katere pa se danes ad personam, torej samo persono Pučnika, se ne bomo ukvarjali. Torej članek, ki sem ga napisal, se ne ukvarja s Pučnikom kot disidentom, se ne ukvarja z osebo Jožeta Pučnika, ampak se ukvarja z politično mislijo Jožeta Pučnika. Ukvarja se torej z vprašanjem ad rem, z vprašanjem, kakšna je bila politična filozofija Jožeta Pučnika in v kolikšni meri se ta politična filozofija Jožeta Pučnika more biti zrcali v aktualni slovenski ustavni ureditvi. Torej to vprašanje konstitucionalizacije politične misli dr. Jožeta Pučnika se sprašuje potem, v kolikšni meri današnja slovenska ustava odslikava politično filozofijo dr. Jožeta Pučnika, pri čemer pa poudarjam, da niti članek, niti v svojem zasnovi in še manj v svojem zaključku ne trdi, da je ta politična filozofija dejansko na kakršenkoli način vplivala na pisanje aktualnega teksta slovenske ustave. Kako je nastajala slovenska ustava, vemo, Pučnik ni bil med tistimi, ki so oblikovali konkretne ustavne tekste. Bo pa moj članek prikaže, po mojem kratkem izvajanju bom tudi skušal to utemeljiti, pokazal, da v bistvu vse tisto, k čemur si je Pučnik v svoji politični misli prizadeval, v svojih delih, v svojih akademskih pisanjih, praktično se je dejansko vse to materializiralo na papirju, ki nosi naziv Ustava Republike Slovenije. Torej, metodološko gledano, odkot sem črpal zdaj to svojo razpravo o Pučnikovi politični misli, o Pučnikovi politični filozofiji, Pučnik je bil kar plodovit pisec, njegova dela so zbrana na enem mestu, obstaja ogromno nekih esejev, razprav, intervjujev in ta zbrana Pučnikova dela niso bila osrednji predmet mojega proučevanja za namene tega članka, temveč sem se posvetil tele knjige, ki jo zdaj vam prikazujem. To je knjiga, ki nosi naslov Kultura, družba in tehnologija. Knjiga, ki je šla konec 80-ih let prejšnjega stoletja, mislim, da natančno leta 87. Knjiga, ki je zelo slabo poznana v slovenskem, ne samo slovenski splošni javnosti, ampak tudi v slovenskem akademskem prostoru. Najbrž pa zato, ker je v bistvu pisana na izjemno visoki akademski ravni in tudi na precej abstraktni ravni, kot se za političnega misleca, torej za političnega filozofa spodobi. Zdaj, ta knjiga, če nakratko povem, kaj je bistvo te knjige, ta knjiga se deli na tri dele. In v prvem delu Pučnik predstavi svoj teoretični, konceptualni instrumentarij, ki sledi pravzaprav neki družboslovni znanstveni panogi, ki jo
lahko označimo z izrazom družbeni konstruktivizem. Torej, Pučnik v osnovi to svojo teoretično konceptualno zgodbo postavi v kontekst družbenega konstruktivizma in potem, to je najbolj abstrakten prvi del knjige, za nepoučenega bralca tudi posledično najtežji, potem pa se knjiga postopoma konkretizira in kajti v drugem delu Pučnik to svojo politično misel aplicira na demokracijo, v tretjem delu pa potem to aplikacijo na demokracijo kontekstualizira v konkretni študiji primera, na primeru države, o kateri govorimo danes, in to je Republika Slovenija, tedaj pa je seveda šlo še za socialistično Republiko Slovenijo v neki drugi državi. Zdaj, sam naslov kultura, družba in tehnologija je tu ključen. In ta izkazuje, kako je Pučnik v tem družbeno-konstruktivističnem smislu razumel družbo okoli sebe. Pučnik je trdil, da smo v bistvu vsi mi, vse, kar je družbeno, vse, kar je človeškega, je umeščenega v kulturo. Vse, kar se dogaja okoli nas v družbenem smislu, je kultura. In ta kultura je v bistvu tehnologija, instrumentari, s katero mi konstruiramo družbo, ki jo živimo. Družba je torej družbeni produkt, družba je kulturni produkt, je v bistvu socialni artefakt. In to je za Pučnika eno prvih temeljnih spoznanj, iz katerega nas tudi uči, in to je en glavnih podarkov te knjige, da na ta način, ker je družba kulturni artefakt, ker je družba družbeno ustvarjena s tehnologijo kulture, da potem takem v bistvu v tej družbi ni, vse, kar je družbeno ustvarjeno in da nič ni objektivnega samega na sebi. Da torej, da gre za to, da je družba plod interpretacij in naših interpretacij družbenih pojmov in naših implementacij, konkretizacij, aktualizacij teh družbenih interpretacij v praksi. In to Pučnika pripelje do tega, da se v knjigi, po mojem mnenju, ukvarja s tremi temeljnimi abstraktnimi pojmi in to so vprašanje relativizma, determinizma in resnice. Torej, nekdo bi lahko dejal, če sprejmemo tezo, da je vse družbeno ustvarjeno, da je vse torej nek družbeni interpretativni artefakt, to pomeni, da je vse relativno. Pučnik se to zavrne. Pučnik to zavrne, trdeč, da absolutno ni vse relativno in da družba, tudi če je družbeno ustvarjena, je ustvarjena na podlagi nekega zgodovinskega konteksta in družbena dejstva so objektivna dejstva tam zunaj z konkretno opredeljivo vsebino. Na drugi strani, torej Pučnik ni relativist, na drugi strani pa Pučnik tudi ni determinist. Ker se zaveda, da je vse družbeno ustvarjeno, torej nič ni podano samo na sebi, kar bi si lahko lastilo monopol nad resnico. In zdaj smo pri tem ključnem pojmu resnica. Pučnik, torej, ki ni niti relativist, niti determinist, ne zanika obstoja ene same resnice. On pravi, seveda resnica obstaja. Vendar tisto, kar je bistveno v našem zahodnem razsvetljenskem političnem delovanju, je pripoznanje, da nihče od nas, nobeden družbeni akter, nima neposrednega, objektivnega dostopa do resnice. Vse naše družbeno dejstvovanje, vse naše družbeno poustvarjanje sveta je približevanje k tej resnici, nihče od nas pa nima monopola nad njo in nihče od nas ne more torej zatrditi, da je on sam poosebil, torej nekako monopoliziral celotno resnico. In na tej točki, torej na točki izraza, ki sem ga vrgal med vas, monopolizacija resnice, to je tista točka, kjer Pučnik naredi oster rez med dvema tipoma družbe. Ena družba je tista, ki jo je on živel in ki jo je poznal in ki jo imenuje leninistična družba. Leninizem, torej totalitarna družba, kjer si je določena sekularna politična sila, torej partija, prilastila politični monopol nad resnico.
In seveda to ni združljivo, to ni združljivo s to idejo, da nihče ne more imeti političnega ali pa kakršnega koli monopola nad, nad resnico. In to seveda potem ni združljivo s tisto obliko družbe, ki jo Pučnik predstavlja kot antipot leninizma, kot antipot totalitarizma, to je pa, kar on imenuje civilna družba. Civilna družba je torej tista, ki temelji na resnici, vendar, vendar ve in predpostavlja, da ta resnica ni objektivno dosegljiva strani nikogar od nas, da ta resnica ne more biti zmonopolizirana in ne sme biti zmonopolizirana od nikogar od nas, kar posledično zahteva, da civilna družba temelji na pluralizmu. Da, torej, srž civilno-družbene ureditve, ki jo Pučnik enači za idejo demokracije, je torej pluralizem. Pluralizem pa zato, ker je po Pučniku posameznik, individuum, merilo vsega demokratičnega. Torej, posameznik je merilo vrednosti politične ureditve. In politična ureditev mora biti pluralistična, ker smo posamezniki med seboj različni. In posamezniki imamo pravico biti med seboj različni, ker imamo vsi enako človekovo dostojanstvo, ki nam daje pravico do samouresničitve na svoj izbrani način. In ker je več posameznikov in ker smo posamezniki različni, se bomo posamezniki torej uresničevali na svoj izbrani način in družba, v kateri bomo živeli, je potem takem družba polna razlik in družba, ki pripoznava te razlike. Namesto, da bi recimo te razlike tlačila v imenu ene ideologije, v imenu totalne, totalitarne ideologije, v imenu ene monopolne resnice, tista družba, ki pripoznava torej razlike, je pluralistična družba, kar je po Pučniku enačaj za torej, civilno družbo, za demokracijo. In v drugem delu svoje knjige se potem Pučnik podrobno ukvarja s predpostavkami, ki morajo biti zagotovljene za obstoj civilne družbe. Torej, težišče njegove misli je torej na posamezniku kot merilo vsega. Težišče njegove misli je na zagotavljanju pluralizma, torej ekonomskega pluralizma, pluralizma, ki se kaže na področju izobraževanja, pluralizma, ki se kaže na področju seveda lastnine, zasebne lastnine, omejene vloge države, pluralizma, ki se kaže na področju izražanja, torej pluralnost mnenj, pluralnost medijev. Vse to so torej tiste konceptualne predpostavke, ki jih Pučnik artikulira v svojo koncepcijo demokratične ureditve. Zdaj, kako pa naj bi ta demokratična ureditev funkcionirala, delovala, da bi lahko rekli, da je legitimna. Rekli smo že, da je merilo vsega je posameznik, spoštovanje njegove pravic, vendar zdrava demokratična družba po Pučniku temelji na tako imenovani argumentativni racionalnosti. Ker nihče od nas nima monopola nad resnico, smo vsi zavezani k temu, da z drugim, ki smo različni posamezniki, ideološko različni, versko različni, spolno usmerjeno različni, različni vse mogoče načine, nas argumentativna racionalnost zavezuje k temu, da stopamo v dialog drug z drugim in skušamo drug drugega prepričati o kakovosti, o skupnem dobrem, o sobivanju v naši družbi s pomočjo čim bolj prepričljivih argumentov. Torej, ta racijo, ta srž, torej, da družba ne more temeljiti na hierarhiji, da družba ne more temeljiti na avtoriteti od zgoraj na vzdol, temveč da družba temelji na posameznikih, ki tvorijo zrelo, zdravo demokracijo s tem, da se torej v javnem prostoru pogovarjajo, v medsebojnem spoštovanju, vodijo dialog in s kar najbolj prepričljivimi argumenti sprejemajo javne, politične in tudi pravne odločitve, je tisto, kar za Pučnika predstavlja osnovo njegovega demokratičnega naziranja in kar on razume kot glavni doprinos razsvetljenstva v zahodno
ne samo politično misel, ampak tudi politično prakso. Pučnik je na nek način, ko to pripovedujem, liberalec. On ostro kritizira v tem svojem delu tako sekularno kot nesekularno oblast. Tako cerkveno kot posvetno oblast. Obe kritizira v tem smislu, da sta si zgodovinsko lastili monopol nad resnico, ki ga nihče ne more imeti, in zato zatirali vse tiste, ki so mislili in delovali drugače. No, Pučnik potem vse to pripelje na slovenski primer, piše, torej, kot že rečeno, z vidika teh konceptov, ki jih aplicira na Slovenijo, on gleda na Slovenijo leta 87. Če si boste prebrali to knjigo, vas vabim, da to storite, boste videli, da v bistvu so določeni stavki takšni, da še danes popolnoma odslikujejo popolnoma današnjo situacijo v Republiki Sloveniji. Vam bom prebral en sam kratek stavčič, ki je izjemno v bistvu gre za res en sam stavek, ko Pučnik piše leta 87 in pravi, konkretni položaj je skoraj obupen in upanje borno. In na nek način je pravzaprav tako tudi danes v smislu kakovosti slovenskih demokratičnih razprav, v smislu zrelosti, zdravosti slovenske demokracije in v smislu zmožnosti, kot poudarja Pučnik, da svojih ideoloških nasprotnikov, da svojih miselnih, kulturnih nasprotnikov, tistih, ki mislijo drugače, ki živijo drugače kot mi, ne gledamo kot sovražnike, ki jih skušamo zato pobiti in uničiti. Na nek način paradoksalno, ne, smo v teh 30-ih letih v sociološkem družbenem smislu se vrnili nazaj v tisto obdobje, kjer je bil kulturni boj tako zelo zaostren in ko je bilo upanje borno oziroma skoraj da ni obstajalo, čeprav je potem v 2 letih iz tega brez upa nastala nova slovenska država. In ta nova slovenska država, samo da sklenem, je sprejela novo slovensko ustavo in skozi leta je ustavno sodišče slovensko državo, ki temelji na ustavi, razložilo kot ustavno demokracijo. In ustavna demokracija, vsebina ustavne demokracije je točno identična temu, čemur se je v svoji politični misli prizadeval Pučnik. Torej, bistvo ustavne demokracije je posameznik. Njegovo, to zdaj pravi slovensko ustavno sodišče, ne? Torej bistvo ustavne demokracije je posameznik, njegovo enako človekovo dostojanstvo, ki daje vsakomur pravico do samouresničitve, ki daje torej vsakemu pravico biti drugačen, različen človek. In naloga države je, ne da totalizira nek eno samo politično resnico in jo usili vsem ljudem, temveč da omogoča posameznikom, da se samo uresničujejo. Država je torej instrument posameznikov in ne obratno. Niso posamezniki orodje v rokah države, kot je bilo to v leninistični, totalitaristični državi, temveč je država zato, da posameznikov omogoča samo uresničitev. In na tej podlagi je potem ključno vzpostaviti družbeni politični pluralizem in za politični pluralizem so ključne konstitutivne pravice demokratične in pravne države. Kot sem že omenil, svoboda, torej enako človeko dostojanstvo, svoboda vere in vesti, svoboda izobraževanja, svoboda zbiranja in združevanja, svoboda izražanja, svoboda medijev in tiska. Vse te konstitutivne pravice demokratične in pravne države so zapisane v slovenski ustavi. Vse te pravice so se v zadnjih 30-ih letih vsaj v določeni meri vendarle realizirale tudi v praksi, v precejšnji meri pa tudi še ne.
In zato svoj članek sklenem z mislijo, da čeprav kot v svoji enciklopediji, kot Jambrek, Peter Jambrek v nedavno izšlih prispevkih za slovensko enciklopedijo, novo slovensko enciklopedijo, zapiše, da je bil pravzaprav Pučnik v osebnem in političnem smislu veliki poraženec. Nobena njegova osebna in politično hotenje se v resnici ni materializiralo do te mere, da bi lahko rekel on, da je za časa svojega življenja dosegel svoja stremljenja. Osebna stremljenja so se končala v samici in potem v tujini, politična stremljenja so sicer se realizirala v samostojni slovenski državi, ki pa po kakovosti manjka še ogromno, da bi dejansko realizirali tisto ustavno demokracijo, ki jo zapoveduje slovenska ustava in ki si jo je v svojih političnih, intelektualnih naziranjih želel Pučnik. To ni nič presenetljivega in s tem sklenem, ustavna demokracija niti v družbah, ki so najbolj krepostne, ni nikdar v celoti realizirana, terja konkreten doprinos institucij državljank in državljanov. In prav glede doprinosa državljank in državljanov je bil Pučnik posebej zahteven in je posebej opozarjal, da so pač leta totalitarizma, leninizma na slovenskem človeku pustila velike posledice in da v njegovem političnem mindsetu, v razumevanju sveta, preprosto slovenski človek še ni ponotranil vseh vrednot ustavne demokracije, da bi te lahko tudi zahteval od svojih izvoljenih predstavnikov. Končam na tej točki, hvala lepa, ker ste me poslušali. Najlepša hvala tudi vam, profesor dr. Matej Avbelj, za vaše izvajanje. Bilo je malo dolgo, vendar sem prepričan, da to je dovolj zanimivo in sledi. Upam, da organizatorji ne bodo z mano pač nevoljni, če odpiram diskusijo, morda bomo šli malo dlje od predvidenega, pa vendar, po mojem mnenju, bi bilo zelo vredno kakšno vprašanje, kakšno misel postaviti obema. Kaj meniš, Darko? Hvala. Hvala, Goran, za besedo. Sem se prijavil, ne da bi dvignil roko. Moram izraziti res veliko zadovoljstvo nad izvajanjimi naših kolegov, pravnikov, tako profesorja Novaka, ne, ki je orisal res ta zgodovinski del, torej pomena pravnikov pri, ne, kot gradnikov seveda skupnosti in to zelo angažirano in nazorno predavanje kolege Avblja, o Pučniku, ne, ki bi nakratko povzel, vemo, ne, mislim, on je bil outlaw, ne, če se obrnem na mojo diskusijo skozi vse te dneve, ne, kot Martin Krpan. Mislim, klasičen primer, bi rekel, tega, kar tudi vidimo v literaturi, kar je v zgodbah, kar nas spremlja, kar je del neke družbene univerzalnosti, ne, kako ti outloji torej prinašajo se te kulturne premike, izkušnje v drugod, ne, in kako igrajo zapravo pomembno družbeno vlogo. Ne, in isto, ne, pravim, so ti miti, heroji, ne, ki dejansko obstajajo, ne, in tvorijo seveda naš kulturni spomin, ne, kulturo spominjanja. Res hvala obema, ne, se bi imel, jaz upam, da boste še malo ostala, ne, ker kar nekaj takih izzivalnih vprašanj bi imel za vaju. Ampak da ne bi zadržal, morda še komu damo besedo. Če ne, pa se povrnemo k diskusiji, prosim. Hvala. Torej dajamo možnost diskusije, seveda ponavadi imamo to navado, da damo to rokico ali pa dlan na ekranu. Če pa niste tega navajeni, dopuščamo, da vstopite noter z mikrofonom in z videom. Če je kakšno vprašanje, pripričan sem, da bi lahko tukaj imeli marsikakšno
zadevo zanimivo. Osebno imam nekaj vprašanj, ne samo zato, ker sem moderator in pa če treba tudi tako kakšenkrat zapolniti, če je tišina. Jaz bi tako predlagal, Darko, da če imaš ti kaj, potem še kakšno vprašanje konkretno, ti dam tebi sedaj besedo in potem vidimo, če se bo kakšen opogumil, če ne može jaz. Za 2 ure tukaj lahko govora. No, se hecam. Prosim, Darko. No, kar ti zastavi tvoje vprašanje. Okay, dobro. Ja. Je malo so vprašanja, malo tudi v bistvu komentari. Najprej za, če vem po vrsti, za profesorja Novaka. Ni samo umevno, nekje pač je treba začeti. Ne? Vi ste v bistvu na začetku tudi to omenili, besedo sem, da ni samo umevno, kar je izjemno pomembno. Ne? Treba postaviti, enkrat je treba postaviti neke temelje. Ne? To je vedno težko. Tudi je težko prav za osebe, ki to pripravijo. Ne? Po vašem mnenju je širše gledano intelektualna sredina ali pa malo bolj ožje, strankarsko-politični svet Slovencev dovolj cenil in torej podpiral te pravnike? Mikrofon. Mislite danes, kakšen je pogled na to? Tedaj. Če je ta podatek, ker moje naslednje vprašanje je tu je tole, kar ste vi povedali, ja. Kazali je v bistvu neke vrste tematika za eno obsežno novo monografijo raziskavo. Pravzaprav imamo imena, imamo pač njihove dele, pa vendar eno poglobljeno zadevo tukaj bi potrebovali. Pri tem, če si upam reči, bi bilo zelo zanimivo morda vključiti tudi recimo nekatere pravnike, ki so po določenih zgodovinskih menikih ostali izven slovenskega etničnega ozemlja, konkretno mislim na primorske Slovence, kjer je bilo nekaj pravnikov zelo dobrih, niso bili samo politiki, kot pravniki mislim na Josipa Vilfana, glede evropskih zadev, pa tudi Borisa Furlana. Morda še bolj kot teoretika, on je bil prevajalec recimo Descartesa, Boris Furlan je bil na zelo visokem nivoju. Tako da, recimo, če bi šlo v to smer, po mojem mnenju bi bilo vredno tudi njih vključiti. Če ne drugo, recimo, jaz sem dobil v papirjih Vilfana dopisovanje med njim in Furlanom, recimo prav glede teoretskih idej o plebiscitu, že tedaj, ne? Kaj menite? Ja, tudi, definitivno, no, ampak on se je potem mogoče mečkano kasneje vključil, ja. Pa jaz se nisem toliko osredotočil prav na, jaz sem se bolj na zgodovinarje, ne. Ki so nekako, bi rekel, tudi predavali in tako naprej, ne, na začetku univerze, ne. Ja, sigurno, je pa to tisto obdobje seveda tudi zelo pomembno, ne, med obema vojnoma, tudi ko je deloval Furlan, ne, jaz sem Furlana ga kar poznam, tudi kot, bi rekel, pravnega filozofa, ne, tudi on je bil obdelan, ja, ta vidik njegove pravne filozofije je bil obdelan, ne, v tej zbirki Pravna obzorja, ampak to pa, kar vi pravite, to pa ja, to bi bilo pa zanimivo, ne, to pa sej v tem pravnem, bi rekel, svetu, ne, to dopisovanje z Vilfanom pa nekako se mi zdi ni toliko poznano. Ne. Glede vašega prvega vprašanja pa težko rečem. Ne. Mogoče boste vi znali bolj to kot zgodovinar. Ne. Jaz nisem srečal tega, mogoče malo pomankanje tega širšega pogleda. Ne. Ali je bilo to dovolj celjeno v tistem času ali ni bilo. Ne. Kar je bilo meni zanimivo, je bilo pa predvsem to, kako veliko število pravnikov je bilo udeleženo. Ne? V tej, pravzaprav v politiki, če lahko rečem. Ne? Če danes pogledamo, je precej drugače. Ne? Imamo bolj politologe, ne? Tam SVDV-ja in tako naprej. Ne? Pravnikov v politiki, vse tistih prvokategornikov, ne? Pravzaprav ni veliko. Ne? To so pa bila tudi intelektualno močna imena, ne, v tedanjem času, ki so se zauzemala za to stvar. Ne. Se pravi, je pa težko pa ocenim, ne, koliko, to bi bila čista spekulacija, ne, koliko so se zavedali, bi rekel, ne, rojaki teh prizadevanj in tako naprej. Ne. Morda, ja, prosim.
zakaj ne tudi kakšna nova raziskava, recimo tudi kakšne jezikoslovce, ne, da bi recimo spravili skupaj. Ker po mojem mnenju, kar jaz vem, jaz se ne ukvarjam toliko s tistim obdobjem, po mojem mnenju, kar jaz vem, lahko tudi zgrešim, ni da je tukaj veliko bilo pozornosti na tem, kar sem pač jaz vprašal, kar ste vi izpostavili in tako dalje. Tako da, da so še tista, so še tiste niše, ki bi jih bilo treba še kako tukaj raziskati. S tem pa si upam tudi in pridem skoraj na vprašanje, komentar tudi za profesorja Avglja, tudi glede širšega pogleda, ne samo na slovensko, ne? Primerjalno mislim, ne? Tukaj terminologijo so začeli jo nekako uvajati, tudi drugje so morali, ne? So bili Slovenci tukaj, v bistvu so zadnji prišli na ta voz pravne terminologije, ali pa so bili nekako usporedno z drugimi, ali pa vsaj z nekaterimi, ne? In pri tem je vprašanje za vas, gospod Avglj, ali pa recimo tudi komentar. Knjige priznam, da ne poznam te od Jožeta Pučnika, je pisana tudi širše, ne samo na kožo Slovencev. Bi lahko jo v evropskem kontekstu tudi malo bolje spoznali, ker na slovenskem ni bistvo skoraj poznana. Ne? Ja, nedvomno. Ne? Nedvomno ta knjiga je v bistvu, pač Pučnik je bil tako pa tako akademsko aktiven v tujini. On je bil profesor na eni od profesor sociologije na eni od nemških univerz, mislim, da v Lunenburgu. In je očitno ta knjiga v sozvočju s tem, kar je počel Habermas na tej strani oceana in kar so na drugi strani počel recimo Rawls, Dworkin. Torej, tukaj gre za res to sozvočje v bistvu iskanja načina, kako v pluralni, v raznoliki, tudi če hočete konfliktni, potencialno sprti družbi, iskati poti do medsebojnega razumevanja. In odgovor je zdaj ta spoštovanje pluralizma in spoštovanje sočloveka skozi proces argumentativne racionalnosti. Ne? To je tist, kar Habermas imenuje discursive, deliberate democracy, to je tist, kar v bistvu Rawls imenuje politični liberalizem in to je v bistvu Dworkinov interpretativni pristop k pravu. A ne? Pravo po Dworkinu drugače od pozitivistov, recimo od Harta, ne? Za Dworkina to ni nek faktično, objektivno postavljen, pozitiran, pozitiven sistem, je tudi, ampak pravnost tega pozitivnega sistema je odvisna od najbolj prepričljivih pravnih argumentacij, ki utemeljujejo nek sistem. Ne? In v bistvu Pučnik počne v tem svojem naziranju enako, s tem, da seveda potem to aplicira na tiste totalitarne družbe tedanjega časa. In danes, recimo 30 let kasneje, ko Zahodna Evropa ugotavlja, da se v Vzhodni Evropi dogajajo neki taki čudni režimi, ne, za katere smo mislili, da smo jih leta 91 pustili nekje v zgodovini, ko imamo opravka s tem ustavnim nazadovanjem, mislim, da je bilo to čtivo, ne, Pučniko, če je bilo na voljo v angleškem jeziku, zelo zanimivo branje, ker bi prispevalo k boljšemu razumevanju ne samo aktualne slovenske danosti, ampak danosti v vseh teh srednjeevropskih državah. Zlasti v tem sociološkem smislu, v dejstvu, da preprosto ljudje niso socializirani v civilno družbo. Če se spomnite, eden največjih krikov v začetku 90-ih let, pa za konca 80-ih let, je bil ustvarjanje civilne družbe. To ni pomenilo množice nevladnih organizacij, ki jih imamo danes. To je tudi seveda del civilne družbe, ampak tista civilna družba je pomenila nekaj drugega, je pomenila prelom z monističnim totalitarnim sistemom in razcvetom pluralizma. To je bila ta civilna družba, katera odslikava danes so seveda tudi nevladne organizacije, ampak civilna družba je bila ta močnejši in širši pojem. Tako da ta knjiga absolutno je aktualna ne samo v slovenskem, ampak širšem evropskem prostoru in naslavlja vse družbe, ki so imele kakršno koli totalitarno izkušnjo, posebej pa komunistično, ki jo ta knjiga posebej analizira.
Ja, ker tu je najbolj izkusil sam Pučnik. Ne? Jaz sem si skoraj pripravil na vprašanje za vas proti koncu, a potem ste vi nekaj povedali to. Ne poznam to zadnjo razpravo, ki ste omenili profesorja, azma doktorja Jambreka, ki je v bistvu rekel, da je Pučnik poraženec. Ne? Ker jaz sem vas hotel vprašati, ker če je Republika Slovenija ustavna demokracija po njegovi misli, sem hotel vas vprašati, torej bi bil zadovoljen, vi pa rečete, da je Jambrek pravi, da je bil poraženec. Ni nujno, da se vi z Jambrekom se strinjate, mislim, ne? Absolutno, nedvomno. Ampak jaz... Pri tem, kar je rekel, ne? Tako da, tukaj vprašanje je šlo skratka v to smer. Ne glede na to, kar je Jambrek napisal, pa recimo povedal, očitno napisal, kaj vi menite, bi bil zadovoljen, gospod Pučnik, po 30 letih? Jaz mislim, da bi bil zadovoljen v tem smislu, da je bilo doseženo tisto, kar je povedal, ne? Da Jugoslavije ni več, zdaj gre za Slovenijo. To je bilo doseženo. Ne? Mislim pa, da je bil mnogo manj, še za časa svojega življenja, je bil pa mnogo manj zadovoljen z kakovostjo dejanske ustavne demokracije na Slovenskem. In če pogledate izjemno dober dokumentarec, ne, Rosvite pesek, to je tisto, o čemer je malo tudi Darko govoril, ne, o mitih in osebah, ki kreirajo družbene prelome, naslov tega dokumentarca je Korak pred drugimi, a ne, tam na koncu tega dokumentarca Pučnikova žena reče, da pa se izdi, da, ki pa ne, on tako nahiter umrl, a ne, da pa se izdi, da na koncu je pa izgubil tudi on vsako upanje in da se mu je zdelo, da se ne da nič spremeniti. Tako da jaz mislim, da, a veste, tašno kot je vso, da se ta rek je znan, ne, nihče ni prerok v lastni deželi, za časa svojega življenja dejansko ogromno zadev, katerih je Pučnik strmel, bil je pa idealista, ne, ni bilo realiziranih, ampak, a veste, se tudi v Južni Afriki tudi Mandela ni vsega dosegel in to so dolgotrajni procesi, ampak pomembno je, in tu jaz čutim neko obžalovanje, da vendarle družba, ki ima take ljudi, a ne, ki so svojo persono žrtvovali, a veste, najlepša leta svojega življenja za neko idejo liberalne, demokratične, svobodne ureditve sveta, slabo je, da država kot Republika Slovenija takega posameznika ne postavlja dejansko v simbolno središče svojega delovanja in da če vemo, bilo pravzaprav nasprotno, ker mu parlament ni hotel narediti niti žalne seje. Tako da to tudi pač dokazuje, kako težko je v bistvu zlesti iz totalitarizma v posttotalitarizem in potem v demokracijo. Tako da ta pot gotov še ni končana. V to zanje je bil dialog, je pa bil, kot ste rekli, je bil ključen in mislim, da to je, verjetno to nam bi bila tudi baza za vse nas, različnih lahko tudi mnenj, ne glede na tudi dediščino, ki imamo vsak izmed nas, dialog mora biti. Ne? S tem, jaz ne vem, tukaj bi lahko se še z vama pogovarjal, ali pa recimo lahko tudi drugi, nobene rokice nisem videl, je pa dejstvo in se samo vrnem k temu prvemu profesorju Novaku, v bistvu lahko je odgovor tudi ja, in si predstavljam, da je, smo Slovenci, v tej dolgi zgodovini, ali pa relativno dolgi zgodovini, pravotvorni. Nekaj je državotvornost, pravotvorni. Smo pravotvorni, ali je kaj zmanjkalo? Lahko tudi kratek odgovor, veste. Smo, ni zmanjkalo. Ni zmanjkalo. Ni zmanjkalo, ne. Tako da jaz, ja, si... Konc koncu pravotvorno je po moje tudi neko pleme, ne, nerazvito, ki pa živi po nekih običajih in tako naprej. Jaz mislim, da ja, bolj imamo, ko bi rekel, no, tukaj se, evo, pa če to rdečo nit potegne s kolegom Matejem, ja, tukaj pač ni lahko zlesti, ne, rabimo še, bi rekel, no, ampak še nekaj časa, da se približamo tudi, kar se prava tiče, no, bi jaz rekel, pa te pravne kulture, pravne zavesti, ne, da se približamo bolj tej jedrni Evropi, no, oziroma razvitem zahodnem pojmovanju prava. No, tako. Če bo dialog, akademski svet težimo k temu, zakaj ne, bomo, mislim, smo že na dobri poti.
Jaz bi predal sedaj besedo ali pa nekako vsaj na mik organizatorje bi vprašal, ker smo sedaj točno prišli do konca prvotne pauze, da napovem, da se naslednji zadnji panel začne čez 15 minut. Mislim, da sem se lahko tole tudi sam izboril. Sedaj, kratka pauza. Vsem vam najlepša hvala, predvsem obema pač referentoma. Čez 15 minut, se pravi ob 16.30, spet na našem kanalu MS Teamsa za še zadnji panel. Hvala še enkrat vsem.
Ja, spoštovane prisotne kolegice in kolegi, dober dan in pozdrav še z moje strani. Moje ime je Andrej Hozjan in sem moderator zadnjega panela naše dvodnevne konference z majhno zamudico. Začenjam pa nič za to. Na programu so trije referati, bi pa še preden začnem lepo prosil od kolege Darka Daroca, da ne samo meni, ampak tudi vsem referentom pojasni, kako dolgo bo tale zadnji panel namreč sploh trajal. Na dnevnem redu na programu je namreč trajanje eno uro, se pravi 60 minut, imamo tri referate, kar pomeni, da vas moram potem imeti v okviru vsakega referata, torej referenta, 20 minut. Kolega Darovec, prosim, če lahko to potrdiš? Ja, hvala, Andrej. Seveda, doslej smo se držali teh 20 minut, čeprav se je tudi kak prispevek malo podaljšal, torej do vsakega seveda apeliramo, da se držimo tega. Imamo pa še nekaj časa, jaz mislim, da tudi potrpljenja, tudi glede na dosedanje referate, bi rekel, da pravzaprav ob tem uživamo, ne, in jaz komaj nestrpno čakam zdaj tudi naslednje referate in upam, da bomo potem lepo skupaj tudi zaključili z zaključno diskusijo. Ne, zdaj, točno 2 minuti 3 se ne bomo omejevali, to hočem reči. Ok, hvala, Andrej, za... Hvala lepa in pozivam prvega od referentov, kolego Gregorja Antoličiča, da se vklopi. Sem tukaj. Hvala lepa, samo trenutek. Ja, takoj bom predstavil tudi našega prvega referenta, tole je docent dr. Gregor Antoličič, je Mariborčan, meni, da ne, tisto je pač znamka vina, ampak da je, je Mariborčan, a ne, sedaj zaposlen na Zgodovinskem inštitutu dr. Milka Kosa, na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti, produkt naše mariborske zgodovinopisne šole. Pred par leti je doktoriral na naši fakulteti in se že med doktorskim študijem aktivno posvetil raziskovanju in urednikovanju monografij. Njegove raziskovalne usmeritve so fokusirane predvsem na zadnje obdobje obstoja Habsburške monarhije, se pravi v dobi od 1848 do 1918, s posebnim poudarkom tudi na obdobju druge svetovne vojne. Kot rečeno, urednik je in soavtor več monografskih del. Omenjam najprej njegovo uredništvo in soavtorstvo zdaj že znane monografije o Francu Jožefu. Nadalje je urednik in soavtor monografije Ištvan Sečini iz Vizije v dejanja iz 2018. Omeniti pa je treba tudi njegovo novo knjigo Leta strahote Slovenci prva svetovna vojna, za katero sta se soavtorica dr. Petro Svoljšak prejela letošnjo nagrado Clio, kot vemo nagrada, ki podeljuje Zveza zgodovinskih društev Slovenije. Seveda je treba dodati vrsto izvirnih znanstvenih člankov v uglednih revijah. Kolega Antoličič pa je tudi soavtor učbenika Zgodovina 3, ki lani še pri založbi Mladinska knjiga. Njegov habilitacijski naziv docent pa pove, da sme že sodelovati tudi v rednem pedagoškem procesu, tako na naši kot tudi na drugih univerzah. Kolega Gregor, slika in mikrofon sta vaša. Prosim. Iskrena hvala, naj dodam, če bi že bil vino, ne bi bil Mariborčan, ampak Pekrčan, tako da toliko hvala, dr. Hozjan, mi je v veliko čas, da me moj nekdanji profesor na tako lep način predstavi. Seveda pa posebna zahvala tudi organizacijskemu odboru, predvsem dr. Darovcu in dr. Omanu za povabilo k sodelovanju. Kot se lepo reče v novodobni slovenščini, bom sedaj poskušal šerati screen. Se vidi? Se vidi. Odlično, hvala. Torej, kot vidite, iz moje prve drsnice sem si za današnji referat izbral
nekoliko mitološki naslov, se bom govoril predvsem o mitizaciji večnega cesarja Franca Jožefa. Za tiste kolege med vami, ki me vse malo poznate, verjetno ni bilo veliko presenečenje, ko ste opazili, da se bom v svojem referatu fokusiral prav na cesarja Franca Jožefa. Namreč, kot je že omenil dr. Hozjan, sem leta 2016 kot urednik in soavtor sodeloval pri pripravi prve strani slovenskih zgodovinarjev napisane monografije o našem nekdanjem cesarju. Prav v času promocije te knjige pa se je v meni porodila ideja o pripravi raziskave, ki bi v svoj fokus postavila ovrednotenje podobe Franca Jožefa v slovenski zgodovinski zavesti. K temu so me namreč spodbudile reakcije obiskovalcev knjižnih predstavitev, ki so me po koncu uradnega dela, torej ko smo že prišli k kozarčku vina, skoraj da vedno vprašali, če sem kje v literaturi, v arhivu, našel kak podatek, da je bil Franc Jožef v njihovem kraju kdaj na obisku, ker so enkrat slišali, ne vem, od babice, pradedka, da je Franc Jožef obiskal njihov kraj, no in da bi naj ob tem obisku še spočel nezakonskega otroka. Zdaj, glede na samo količino teh tračev, ki sem jih do sedaj v svoji karieri slišal, bi lahko z zagotovostjo trdili, da če bi bili resnični, bi kljub temu, da nas je ob tej pozni uri že nekoliko manj na današnjem simpoziju, se vsaj v enem izmed nas pretakala tudi cesarska kri. Pri znanstveni obravnavi nekdanjih domačih vladarjev, kot je seveda cesar Franc Jožef, se pojavlja vprašanje kulture spominjanja. Kdaj lahko nek vladar v kolektivni zavesti ohranja idealizirano podobo gradnika države, njenega branitelja, torej kdaj je vladar deležen neke mitizacije, kdaj pa se kultura spominjanja premakne v demonizacijo vladarja in nekakšno razvrednotenje njegovega dela. Prav primer odnosa Slovencev do Franca Jožefa, ta odnos nudi en širok spekter možnih interpretacij in stereotipov, ki so se med Slovenci izoblikovali že v času njegovega življenja in doživeli nekatere transformacije v zadnjih 100 letih od njegove smrti. Dovolite mi, da z vami na začetku naredim en eksperiment brez strahu. Nikogar ne bom nagovoril in posebej prašal, pa vendar, če zaprete za trenutek svoje oči in si v zavest pribodite podobo našega cesarja Franca Jožefa. Tako mislim, da je eksperiment za nami, vsi ste preživeli, upam da, čeprav vas ne vidim, ampak vendar sem skoraj prepričan, da ste ob misli da na našega nekdanjega cesarja pred očmi imeli podobo, ki jo vidite na levi strani drsnice. Medtem, ko je med vami, pa tudi med siceršno javnostjo, verjetno zelo malo tistih, ki ob misli na cesarja, pomisli na gospoda v civilni obleki. Vojaška uniforma je namreč bila tista stvar, ki je Franca Jožefa zaznamovala že v času njegovega življenja in ga na nek način zaznamuje še danes. Toda kljub temu, da se je v naš kolektivni spomin cesar ni zapisal kot nek neizprosni vojskovodja, ampak na drugi strani predvsem kot dobri stari ded. To podobo je cesar med Slovenci zasedel že v obdobju do razpada monarhije, ko je veljal za dobrega starega vladarja, ki je nekako kot očetovski duh bdel nad svojimi narodi. V dolgih desetletjih vladanja se je namreč okrog Franca Jožefa ustvaril cesarski kult, ki je bil viden na različnih nivojih vsakdanjega življenja ljudi. Otroci so se v razredu učili po cesarjevo podobo, medtem ko so bile istočasno smrtne obsodbe na sodiščih prav tako izrečene pod cesarjevo prisotnostjo, seveda prisotnost v narekovajih. Pri tem dr. Igor Grdina opozarja, da je bil cesarski kult omejen na Franca Jožefa samega in je le redko kdaj prišel v slavljenje države. Zdaj, takšna trditev nam v precejšnji meri nudi odgovor na vprašanje, zakaj se je tudi v obdobju po razpadu monarhije oziroma vse do danes med ljudmi ohranila pozitivna podoba nekdanjega monarha,
medtem ko bi težko trdili, da obstaja kakšna širša afiniteta do države, kateri je Franc Jožef vladal. Ta ugotovitev postane očitnejša, če cesarski kult postavimo primerjavo z zadnjim slovenskim kultom osebnosti, ki se je izoblikoval v času socialistične Jugoslavije. Medtem, ko v primeru Habsburške monarhije vladar v kolektivnem spominu zaseda izjemno močan položaj, so se v primeru Jugoslavije v družbeno zavest predvsem tistih, ki sami niso oziroma nismo živeli v tej državi, bolj kot čaščenje Tita zakoreninili stereotipi o dobrih starih jugoslovanskih časih, ko je vsak dobil službo, stanovanje, avto in kaj še vem kaj. Posebno pomembni za oblikovanje cesarskega kulta so bili tudi obiski Franca Jožefa. Slednji se je tako ob različnih priložnosti večkrat mudil tudi na slovenskem ozemlju, njegovi obiski pa so bili pogosto povezani s slavnostnimi prireditvami, paradami in, če verjamemo, tračom, ki sem jih omenil na začetku, tudi s početjo nelegitimnih potomcev. Torej, v času druge polovice 19. stoletja, ko delovanje PR služb ni bilo še niti v povojih, je Franc Jožef očitno dobro razumel, kako je stik s prebivalstvom pomemben za utrjevanje lastnega položaja. V primeru obisko slovenskega ozemlja v tem kontekstu posebno mesto znotraj izoblikovanja cesarskega kulta zaseda Franc Jožefov obisk po uničujočem ljubljanskem potresu aprila 1895. Z njim je namreč cesar še dodatno utrdil podobo skrbnega očeta narodov, ko je nemudoma po potresu 7. maja 1895 obiskal porušeno Ljubljano. Spomin na cesarjev obisk je Josip Pavlin še istega leta izdal posebno knjižico, kateri je med drugim zapisal, citiram, in ta novi dokaz cesarjevega sočutja, cesarske blagonaklonjenosti je nadal vsa srca z iskreno radostjo. Konec citata. Čeprav so bili cesarjevi stiki kljub mnogim obiskom in rednim audiencam, tedenskim audiencam, ki jih je cesar održal v obdobju, ko je bil na Dunaju, z obzirom na ogromno število podanikov omejeni na relativno majhen del posameznikov, je verjetno že sama možnost postavljanja kontakta s cesarjem na prebivalstvo očekovala zelo pozitivno. Franc Jožefova ljudskost in dostopnost pa je odsevala še v času pod drugi svetovni vojni, ko so avstrijsko-nemški filmi, tako imenovani Heimat filmi, pogosto nakazovali na njegovo prijaznost do podanikov. Na drsnici vidimo plakate enih izmed najbolj znanih filmov tega časa, torej znamenita Sisi trilogija in Deutschmeistri, in spodaj na obeh fotografijah vidimo posnetke iz filma Deutschmeistri, torej kjer je Franc Jožef svoj tipični podobi osivelega starca na audienci sprejme mlado damo, ki izkuša v svoji dobroti, kaj se da pomagati. Posebno priložnost za krepitev cesarjevega kulta so nudili tudi različni jubileji povezani z obletnicami njegove vladavine. Med slednjimi velja omeniti predvsem zadnjo veliko manifestacijo ob 60. obletnici cesarjeve vladavine, ki jo je država obeleževala leta 1908. Tedaj je bila na Dunaju v počastitev Franc Jožefovega jubileja organizirana velikanska parada, na kateri je sodelovalo okoli 12 tisoč ljudi, vila pa se je v 7 km dolgi koloni od znamenitega Praterja do še bolj znamenite Ringstrasse. Toda obeležitev glavnega povezovalnega člena mnogonarodne Habsburške monarhije je že nakazovala na prve razpoke v enotnosti države. Praznovanja se namreč niso udeležili češki predstavniki. Njihova odsotnost je bila med drugim posledica stališč znamenitega dunajskega župana Karla Luegerja in podžupana Jozefa Neumayerja, ki sta podala neprimerne izjave o načrtovanih predstavah čeških kulturnih inštitucij na Dunaju. Češki poslanci so na to kot reakcija na te izjave v državnem zboru aprila 1908 uradno naznanili, da ne bodo sodelovali na proslavi ob 60-letnici cesarjeve vladavine. Ob Čehih so v sklopu priprav na 60-letnico cesarjeve vladavine tudi Hrvatje izrazili določene pomisleke.
Ostro so se namreč odzvali ob izidu programa slovesnosti, v katerem je bilo med drugim zapisano, da so imeli hrvaški vojaki dober talent pri prilaščanju tuje lastnine. Po protestu se je na to organizacijski odbor opravičil hrvaškim zastopnikom in spremenil besedilo programa. Medtem ko Čehi niso sodelovali na praznovanju 60-letnice cesarjeve vladavine, pri Hrvatih pa so vsaj priprave na njo povzročile nekaj hude krvi, so se Slovenci brez večjih zapletov udeležili zadnjega velikega slavja v življenju Franca Jožefa. Izbruh prve svetovne vojne je na to začaščenje cesarskega kulta pomenil svoj vrsten vrhunec. Državna propaganda je namreč v želji po širjenju avstrijskega patriotizma pričela z množičnim tiskanjem razglednic, ki so Franca Jožefa prikazovali v njegovi najbolj tipični vlogi, torej kot očeta naroda. Vsemogočna in vseprisotna podoba cesarja bi naj ljudem pomagala prebroditi težave vojne in pomankanja. Cesar je tako skladno s tedanjo propagando stal na čelu svojih narodov kot neizpodbitni dokaz obstoja in preživetja. Franc Jožef, ki je zavesti svojih podanikov v vojaški uniformi vodil svoje zveste vojake, pa se je prav v času trajanja vojne oziroma zadnjih dveh let svojega življenja spremenil zgolj še v figuro na razglednicah. Kljub vsemu slavju, javnemu izražanju vdanosti dinastiji in neustavljivemu propagandnemu ustroju, ni bilo možno prekiniti ključnega političnega razkroja monarhije. Zadnja vsedržavna manifestacija Franc Jožefovega kulta je nato nastopila novembra 1916 slavnostnim pogrebom večnega cesarja. Vojaška, gospodarska in na koncu tudi politična kriza leta 1918 so prinesle preobrat v čaščenju Habsburžanov. S koncem vojne je namreč svoj konec dočakala tudi stoletna Habsburška monarhija. Z njenim razpadom na nacionalne države pa je v povojnem času nastopilo obdobje pospešene proti Habsburške propagande, ki je nekdanje vladarje in njihovo državo skušala prikazati v kar se da negativni luči. Nova jugoslovanska suverenost pod žezlom dinastije Karadžorđevićev je zahtevala revizijo nedavne preteklosti, na podlagi katere je želela ustvariti novo nacionalno oziroma jugoslovansko zavest. Želji, da bi se v ljudeh čim hitreje vršil preobrat, je nova oblast na eni strani skušala demonizirati nekdanjo cesarsko hišo, na drugi strani pa čim hitreje odstraniti javne simbole njene oblasti. Na tej podlagi je že 1. decembra 1918 na dan združitve države SHS Kraljevino s Srbijo v satiričnem listu Kurent išla prva karikatura Franca Jožefa, ki jo je naslikal Hinko Smrekar. Ta je Franca Jožefa upodobil peklo, kjer se je v kotlo kuhal z drugimi krivci za prvo svetovno vojno. Torej, grofo Štürko, ti si nemškem cesarju Viljemu II., nemškim generalom Hindenburgom in nemškim admiralom Alfredom von Tirpitzem. Ob kotlu pa vidimo zaskrbljenega satana, ki se razmišljujoče sprašuje, kako naj poplača zasluge teh tičkov. Ker barometrov javnega mnenja v obdobju spostavljanja jugoslovanske državne tvorbe še ni bilo, nam pri analizi podobe Franca Jožefa lahko kot izjemno pomembni vir služijo šolski učbeniki. Slednji so namreč dober indikator duha časa, saj so njihovi pisci težko pozabili oziroma se težko uprli od države propagiranim stališčem. Skladno z zimzelenim rekom zgodovino pišejo zmagovalci, je tako bila tudi osebnost Franca Jožefa v obdobju od leta 1918 naprej podrejena razsodbi zmagovalne strani. Pogled vsebino učbenikov postane še toliko bolj zanimiv ob misli, da so njihovi pisci, vsaj tisti iz obdobja Kraljevine Jugoslavije, pa tudi prvih let njene socialistične naslednice, še na lastni koži doživeli Franc Jožefovo vladavino. Iz analize različnih učbenikov, tako osnovnošolskih kot tudi srednješolskih, lahko v splošnem ugotovimo, da je bil Franc Jožef vse od razpada Avstro-Ogrske prej kot demonizacije, ki bi jo morda pričakovali za obdobje kraljeve kot tudi socialistične Jugoslavije, deležen predvsem pozabe oziroma izbrisa.
Tako naprimer Franc Jožef v učbeniku Josipa Brinarja iz leta 1922 ni omenjen v posebnem podpoglavju z naslovom Habsburžani, kjer so bili opisani vladarji Maksimilijan I, Ferdinand I, Leopold I, Marija Terezija, Jožef II in Karel I. Ta je sicer v učbeniku posebej izpostavljen kot zadnji Habsburžan, njegov predhodnik pa je v tem kontekstu popolnoma zamočan, čeprav glavnina učbenika govori prav o obdobju Franc Jožefove vladavine. Brinar naprimer tudi pri vprašanju krivde za izbruh Prve svetovne vojne v ospredje postavlja nemškega cesarja Viljama II. Ter avstrijskega in madžarskega ministerskega predsednika grofa Štürka in Istvana Tiso, torej vse tiste, ki so se glede na Smrekarjevo karikaturo ob Francu Jožefu znašli v peklu. Franc Jožef se v tem kontekstu ne omenja niti kot podpisnik uradne vojne napovedi kraljevini Srbiji. Večina učbenikov, kot rečeno tako osnovno, kot tudi srednješolskih iz zgodovine, načrtno briše tudi ime Franca Jožefa, saj zanj uporablja zgolj fraze kot cesar je ali vladar je. Obravnava Franca Jožefa v slovenskih učbenikih se je nekoliko spremenila leta 1933. Tedaj je šel učbenik, ki ga je spisal Janko Oražen, v njem pa najdemo poglavje z naslovom Početki vlade Franca Jožefa I. V tem poglavju je nakratko predstavljen prihod Franca Jožefa na prestol, kot prvič pa se v učbeniku pojavi tudi upodobitev cesarja v takšni podobi, kot je bila tedaj Slovencem še dobro poznana, torej osivel starec v vojaški uniformi. Pri upodobitvi Franca Jožefa velja kot zanimivost omeniti, vsaj v učbeniku, ki sem ga jaz gledal in ga hrani univerzitetna knjižnica v Mariboru, da je nekdo k podnaslovu slike dopisal 18-letni. Pozornemu bralcu se je očitno zdelo čudno, da je za poglavje, ki govori o prihodu Franca Jožefa na prestol, uporabljena fotografija, ki cesarja prikazuje iz zadnjega obdobja njegovega življenja. Čas po koncu druge svetovne vojne in vzpostavitev socialističnega sistema obravnave oziroma predstavitve Franca Jožefa v slovenskih učbenikih ni bistveno spremenil. Tako je bil v učbeniku iz leta 1947, ki obravnava obdobje med letoma 1870 in 1918, pomen Franca Jožefa od sprejetja dualizma naprej strnjen v kratko razlago, citiram, Avstrija in Ogrska sta ohranili skupnega monarha. Najstarejši iz rodu Habsburžano je bil avstrijski cesar in hkrati ogrski kralj. Tedaj je bil na prestolu cesar Franc Jožef, ki je vladal od leta 1848 do 1916. V Avstriji je bila monarhova oblast zelo velika, na Ogrskem je bila znatno manjša. Konec citata. Z obzirom na oba politična sistema, ki sta sledila razpadu monarhije, ne preseneča, da je bil Franc Jožef deležen precejšnjega odrinjanja na smetišče zgodovine. Cesar je bil tako iz vseprisotne podobe očeta in zaščitnika narodov premaknjen v sfero pozabe. Ta situacija se je spremenila po letu 1970, ko so se v slovenski literaturi pojavila dela, ki so tematizirala obdobje Habsburške monarhije in Franca Jožefa. Nov interes literatov za pol stoletje staro zgodovino je temeljil na povečanjem zanimanju za Evropo vzhodno od Zahoda oziroma odkrivanje pojma Srednje Evrope. Leta 1982 je tako na slovenske knjižne police prišel prevod Radetskijeve koračnice znamenitega Jozefa Rota. Predgovor k prevodu je tedaj napisal Peter Vodopivec, eden največjih slovenskih poznavalcev obdobja Franc Jožefove vladavine. Z obujanjem spomina na obdobje monarhije so se v slovenski družbi ponovno zakorenili stereotipi o Francu Jožefu kot dobrem starem vladarju. Tako ne preseneča, da je bil prevod njegove biografije izpod peresa Žona Pola Bleda, ki je na slovenske knjižne police prišel leta 1990, precejšna prodajna uspešnica, podobno pa velja za že omenjeno biografijo iz leta 2016. Po mojih podatkih, ki sem jih nazadnje pridobil iz Cankarjeve založbe, se je torej ta knjiga iz leta 2016 prodala v preko 4500 izvodih, kar je za slovensko produkcijo, če damo na stran ne kuharske knjige ali pa
če ostanem na področju zgodovinopisja, torej knjige, ki ne polemizirajo z drugo svetovno vojno, kar velik dosežek. Franc Jožef in njegovi sorodniki pa so tudi sicer v zadnjih letih pri nas doživeli nek revival, tako sta išle dve knjigi o Mariji Tereziji in biografija o Francu Ferdinandu in tako so se nekdani Habsburžani postopno vrnili v slovensko nacionalno zavest. Pri tem širša javnost tvoje zanimanje za nekdanje vladarje usmerja predvsem na področje njihovega vsakdanjega življenja, torej če uporabim bolj moderni izraz rumenega tiska, kot pa poglobljeno zanimanje za, za njihovo politično delovanje. Tako je tudi podoba cesarja Franca Jožefa v slovenski družbi doživela transformacijo od branitelja naroda in čaščenja cesarskega kulta preko poskusov odrinjanja v zgodovinsko pozabo do preporoda romantizirane podobe modrookega osivelega starca. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa, kolega Gregor. Skratka, dr. Antoličič je ne samo da opisal njegove vtise o Francu Jožefu, ampak je tudi, moram reči, se dokaj držal časa. Hvala lepa še enkrat in prosim, če se lahko vključi naslednja referentka in sicer kolegica Mateja Matjašič-Friš. Mateja, lep pozdrav. Ja, mikrofon, če vklopiš, če boš ne hotela kaj povedati. Lep pozdrav vsem. Ja, Mateja Matjašič-Friš si je za temo svojega referata izbrala najprej znano geslo Per aspera ad astra, ki je še danes zapisano na, in to v več primerih na eni najbolj znanih mariborskih srednjih šol, ali pa sploh šol, da ne rečem, skratka, kolegica predstavlja referat za slovom Per aspera ad astra, spominja na mariborsko klasično gimnazijo med 1857 do 1865 in razvoj slovenske narodne zavesti med dijaštvom. Mateja Matjašič-Friš je Mariborčanka, tukaj je zaključila redni študij, magistrirala in 1998. na Univerzi v Mariboru doktorirala iz tekstilne tehnologije. Takoj na to pa se je posvetila zgodovinopisju in tu kaže izjemno plodne rezultate. Raziskovalno se ukvarja s res široko paleto tem iz novejše zgodovine celotnega slovenskega etničnega in posebej tudi spodnještajerskega prostora. Pri tem je dobro posebej omeniti korpus njenega biografskega ustvarjanja. Njena dela je edina avtorica in soavtorica prek 40 izvirnih znanstvenih preglednih in strokovnih člankov, poglavij oziroma delov znanstvenih monografij, prispevkov iz znanstvenih konferenc, skupaj s soprogom Darkom Frišem so avtorica 4 znanstvenih monografij in še cela množica drugih objav. Nikako se ne sme pozabiti tudi na njeno uredniško delo, kajti od leta 2001 je glavna urednica Mariborske znanstvene revije Studija historika Slovenika, od 2013 je glavna urednica mednarodne digitalne knjižne zbirke Studija historika Slovenika in hkrati urednica cele vrste knjižnih monografskih izdaj, sodelavka pri celi vrsti simpozijev, tudi članica organizacijskega odbora in še bi lahko našteval. Tako da, ne, Mateja, upam, da sem nekaj malega, nekaj drobcev iz tvojega dosedanjega dela povedal. Prosim, slika in mikrofon sta tvoja. Spoštovani moderator, dragi kolega Andrej, zahvaljujem se za to prijazno predstavitev. Še enkrat pozdravljam vse prisotne. Samo malo, da si jaz tole nastavim takole. To, hvala. Ja, vidimo, hvala, ja. Se vidi, ja, ok. Ja. Dobro. Torej, za današnjo konferenco sem pripravila tako imenovano mikroštudijo razmer, v katerih se je v Slovence in južne Slovane kalila generacija mariborskih gimnazijcev, ki so to imenitno ustanovo obiskovali v letih 1857-1865. Gre za zelo kratko,
a pomembno obdobje v razvoju slovenske samobitnosti. Čeprav referat na prvi pogled ne obravnava velike teme, pa raziskovalec na podlagi študije političnih, družbenih, kulturnih in socialnih razmer tistega časa, predvsem pa na podlagi arhivskega gradiva ter spominov in korespondence med takratnimi sošolci B paralelke, lahko zaključi, da je ravno gimnazijsko obdobje vpliv odličnih profesorjev in vzgojiteljev ter kolegialnost, pomoč in spodbuda sošolcev odločilno vplivala na razvoj njihove narodne zavesti, torej slovenskega in vseslovanskega čutenja, in to v času, ko je bil učni jezik v vseh razredih samo nemški in je Maribor po letu 1861 ob prevladi nemških nacionalistov in pod pritiski vladnih krogov Avstro-Ogrske vse bolj veljal za trdnjavo nemštva. Na sliki lahko vidite zgradbo tedanje Mariborske klasične gimnazije na Koroški cesti 1, takrat na Glavnem trgu 5. Levo zgradba nekdanjega jezuitskega kolegija, ki se je po razpustitvi reda 1773 uporabljala v vojaške namene, na to za stanovanja profesorjev mariborskega bogoslovja in kabinete. Danes v njem deluje pokrajinski arhiv Maribor. V sredini cerkev svetega Alojzija in desno pročelja gimnazije. Za zgradbo vseh teh poslopi so leta 1798 podrli 9 stavb, ki so terasasto padale proti Dravi. Najprej na kratko predstavim Maribor oziroma Marburg an der Drau v obravnavanem obdobju. Občina Maribor je štela leta 1857 skupaj s 3 predmestji, ki so bila mesto priključena le 7 let prej, 7572 prebivalcev, od katerih jih je večina živela znotraj historičnega jedra v geberitih nekdanjega srednjeveškega obzidja. V letih 1850 do 1861 je mesto županoval pravnik in politik dr. Otmar Reiser, nasledil ga je poslovnež, pivovar Andreas Tapajner. V celotnem avstrijskem cesarstvu je bilo to nemirno obdobje, polno političnih sprememb in menjav. Nacionalni odnosi med Slovenci in Nemci se takrat še niso preveč zaostrili. To se je pravzaprav zgodilo šele po smrti obeh županov. Velik del Reiserjevega županovanja se je časovno pokrival z obdobjem Bachovega absolutizma. Notranji minister von Bach se je naslanjal na vojsko, uradništvo, duhovščino, pa tudi na ovaduhe. Uvedel je strogo cenzuro in policijski nadzor nad sumljivimi državljani. Precej je tudi zožil možnosti društvenega delovanja in tiska. V državi je posledično vladalo politično mrtvilo. Ko je avstrijsko cesarstvo julija 1859 izgubilo vojno proti združenim francosko-italijanskim silam, je moral Bach odstopiti. Cesar je oktobra 60 izdal tako imenovano oktobrsko diplomo, februarja 61 pa še februarski patent, s čimer se je ponovno začelo parlamentarno življenje v cesarstvu. Leta 61 so tako v Mariboru potekale prve občinske volitve, na katerih je bil za župana izvoljen Reiserjev naslednik Andreas Tapajner. Kar se tiče političnih prepričanj, je Maribor v času Bachovega absolutizma in Reiserjevega županovanja veljal za problematičnega. V njem je očitno živelo precej republikansko mislečih ljudi, po čemer se je razlikoval od drugih spodnje štajerskih mest. Nižji sloji v Mariboru so v očeh policije veljali za potencialne prevratnike. Predvsem osovražena strani prebivalstva je bila vojska, najmanj katoliška cerkev. Dovoljenega časopisja v mestu je bilo v tem času malo, tudi kasneje pomemben Marburger Zeitung je začel izhajati šele leta 1862. Gospodarsko življenje v Mariboru je v obravnavanem času zaznamovala predvsem malo pred tem, leta 1846, zgrajena železnica Dunaj-Trst. Pred prihodom južne železnice je mesto živelo predvsem od obrti, vinogradništva in tranzitne trgovine s Koroško. Glavno prometno žilo je tvorila reka Drava, po kateri so se iz Koroške prevažali tekstilni, rudarski in drugi izdelki.
Mnogo splavov, ki so pristajali na Lentu, je tovorilo tudi les. Vodni promet pa se je skoncentriral v glavnem na 4 poletne mesece, ki so bili ugodni za plovbo. Letno je v mestu priplulo kakšnih 750 čajk in tudi 1200 splavov. Od leta 1946 pa je postala železnica glavna prometna žila. Mesto je nudila vse pogoje za lep razvoj in Maribor se je začel širiti. Tako lahko na sliki vidimo, kako je bilo leta 1865 na mesto prvotnega lesenega dograjen tudi nov železniški most čez Dravo, ki ga lahko občudujemo še danes. Mesto je v tem obravnavanem času dobilo nekaj večjih zgradb, naj naštejem le najpomembnejše, novo gledališko stavbo s kazinom in nižjo realko. Mestna bolnišnica se je z današnjega Slomškovega trga preselila v novo zgradbo v Magdalenskem predmestju, sezidali so tudi novo kadetnico na desnem bregu Drave, mesto je dobilo novo kanalizacijo, urejenih je bilo več cest in trgov, ustanovljena je bila prva mestna hranilnica. Prav tako je bil Maribor tudi po zaslugi župana Rajzerja v Maribor iz Šentandraža v Labotski dolini predstavljen sedež Lavandinske škofije. Mesto je pod županovim vodstvom skupaj z duhovščino prezidalo zgradbe na cerkvenem, današnjem Slomškovem trgu, da so postale primerne za škofijsko palačo in obnovilo bodočo stolnico. Kot smo lahko videli na prejšnjem slajdu, se je število prebivalcev ravno zaradi gospodarskega razmaha, predvsem zaradi izgradne železnice in leta 1963 še delavnic južne železnice, v katerih se je zaposlilo veliko število priseljencev, med njimi mnogo nemško govorečih iz drugih delov monarhije, v 10 letih skoraj podvojilo. Tako je leta 1967 Maribor štel že 12.670 prebivalcev. In zdaj poglejmo nekaj pomembnejših podatkov iz zgodovine klasične gimnazije v Mariboru, pri čemer bomo večji poudarek seveda dali dogodkom iz obdobja, ki ga obravnavamo. Gimnazijo so leta 1758 pod več kot 100 letih prizadevanj mariborskega meščanstva in ob podpori sekovskega škofa ustanovili jezuiti. Kot nižja 4-razredna gimnazija je delovala vse do leta 1819, ko so pouk razširili na 6 razredov. Kljub prizadevanju mestnega sveta za ustanovitev popolne gimnazije je tako ostalo vse do leta 1848, ko je šolsko ministrstvo prošnji končno ugodilo. V šolskem letu 1949-50 so prvič odprli 7. razred gimnazije, kot popolna 8-letna gimnazija pa je zaživela naslednje šolsko leto, ko so se dijaki lahko vpisali v zaključni 8. razred. Septembra 1951 so tako v Mariboru prvič potekali maturitetni izpiti, ki jih je uspešno opravilo 11 dijakov od 12 iz svoje generacije. Naslednji najpomembnejši dogodek za gimnazijo je bila nadgradnja, obnova in prezidava starega šolskega poslopja leta 1856. Zgradba je bila v kratkem času dvignjena za eno nadstropje, obnovili so učilnice, naravoslovni kabinet in konferenčno dvorano v prvem nadstropju, ter iz pritličja zgradili udoben prehod v sosedno stavbo Alojzijeve cerkve. Posodobitve in novi prostori so omogočili, da se je v šolskem letu 57-58, ko se je torej začela šolati naša obravnavana generacija dijakov, v prvi letnik gimnazije upisalo rekordno število, 91 učencev. Tako da so bili primorani odpreti še eno paralelko, tako imenovani B razred, ki so ga obiskovali tudi naslednji sošolci. Kasnejši odvetnik v Celju, politik, ustanovitelj celjske posojilnice in pobudnik gradnje Narodnega doma v Celju, Josip Sernec, publicist, vzgojitelj aristokratske mladine, mecen in prvi predsednik zgodovinskega društva v Mariboru, Pavel Turner, narodno zavedna profesora v Gorici, Anton Šantl in Franz Plohl, notar in eden glavnih pobudnikov gradnje Narodnega doma v Mariboru, Franz Firbas ter številni drugi. Poudariti je treba, da je zgodba katerega koli izmed dijakov, ki jih omenjamo v tej študiji, tudi čisto specifična študija primera.
Se so bili fanti različne starosti, prihajali so iz različnih, tudi precej oddaljenih krajev tedanje spodne Štajerske, iz različnih družbenih in socialnih okolij, z različnim predšolanjem, z različnim znanjem oziroma poznavanjem slovenščine in z različnimi občutki glede svojega slovenskega porekla. Na začetku jim je bilo skupno samo to, da so se skupaj znašli v istem razredu. V 8 letih skupnega guljenja gimnazijskih klopi in premagovanja vseh mogočih, tudi eksistenčnih težav, pa so postali kolegi in tovariši, njihovi spomini na skupno prehojeno pot pa so jih povezali in zavezali k prijateljstvu za vse življenje. Naj malo podrobneje predstavim nekatere izmed njih. Josip Sernec je izhajal iz premožne meščanske družine. Rodil se je leta 1944 v Slovenski Bistrici, mlinarju in posestniku Janezu ter materi Ivani, ki je bila nemškega rodu. V svojih spominih je zapisal, da so doma v družini starši z otroci govorili izključno nemško. Pred vpisom na Mariborsko gimnazijo je obiskoval 2 razreda Mariborske realke, zadnja gimnazijska leta pa se je deloma vzdrževal sam kot domači učitelj v plemiški družini grofa Brandisa. Vseh 8 let je bil najboljši učenec v razredu, primus. Sošolci so ga spoštovali, saj je bil izjemno kolegijalen in pravičen, znal se je vedno postaviti zase in za svoje sošolce. Pavel Turner se je rodil leta 1942 v Planici na Pohorju na najvišje ležeči kmetiji Framske župnije, kmetu Jožefu in materi Neži. Doma so govorili samo slovensko. V svojih spominih je zapisal, da je bil njegov oče umen gospodar, čeprav ni znal pisati in brati. Pavel je v 9. letu začel obiskovati osnovno šolo v Framu, končal 3 razrede in ostal doma za volarja. Po 2 letih je izprosil nadaljnje šolanje, se leta 1956 vpisal v 3. razred glavne šole, Hauptschule, z nemškim učnim jezikom v Mariboru, po končanem 4. razredu pa na klasično gimnazijo. Kot drugi najboljši dijak v generaciji je bil še posebej nadarjen za jezike. V gimnazijskih letih je poleg nemščine seveda tekoče govoril še angleško in francosko. V 7. razredu, ki ga je obiskoval na Reki, se je naučil tudi italijanščine. Bil je najstarejši izmed sošolcev, saj je bil v 1. letniku star že 15 let. Bil je zrelejši, bolj resen kot njegovi sošolci in najbolj trden v svojih prepričanjih. Ves čas gimnazijskega šolanja se je vzdrževal sam kot domači učitelj v premožnih meščanskih družinah. Anton Šantl, tudi Šantel, se je rodil leta 1945 v Pesnici pri Lučanah na Kozjaku, danes v Avstriji, Kajžarju, Ignacu in materi Mariji. Starša, ki sta s težavo preživljala družino, sta govorila samo slovensko. Anton je v domačem kraju obiskoval 3 razrede ljudske šole, kjer se je poučevalo izključno v nemškem jeziku. Za 4. razred glavne šole v Mariboru se je pripravljal kot privatist in na Hauptschule z odliko opravil izpite na koncu vsakega poletja. Kot odličnjak je bil vsa leta 3. najboljši dijak v B paralelki. Po prezgodnji očetovi in hitro zatem še materini smrti se je od 3. razreda gimnazije preživljal sam z inštrukcijami in bil večkrat lačen kot sit. Čeprav je v svojih spominih zapisal, da se na začetku gimnazijskega šolanja nišče od njegovih sošolcev ni zavedal, kaj pomeni biti Slovenec, svojega domačega lučanskega dialekta pa se je sramoval, je s sošolci že v 4. letniku gimnazije ustanovil pevski zborček, kjer so se družili in pod vplivom zavednih gimnazijskih profesorjev prepevali slovenske pesmi. Na Mariborski gimnaziji so, tako kot na drugih učnih ustanovah, v monarhiji po revolucionarnem letu 1948 vpeljali številne reforme. Tako so na šoli že leta 1950 dovolili, da učitelji verouka slovenske dijake prostovoljno, brezplačno poučujejo slovenščino kot drugi deželni jezik. Ob vpisu v gimnazijo so prvošolce ali njihove starše povprašali o njihovi narodnosti in tako se je leta 1957 od skupno 91 dijakov prvega letnika 60 od njih uradno opredelilo za Slovence. Vendar pa je bila njihova slovenska zavest še popolnoma nerazvita
in zavedanje, da je narodni jezik temelj narodne identitete, jim je bila popolnoma tuja. Sicer pa se tudi slovenski dijaki med seboj niso čisto dobro razumeli, saj je vsak govoril na reči svojega kraja, ki se je od mariborske slovenščine močno razlikovala. Nemščina jim je tekla mnogo bolj tekoče, v nemškem jeziku so se šolali in ga uporabljali v javnem življenju, svoje narečne govorice pa so se nemalokrat sramovali, saj je veljalo, da je govoriti slovensko znak neomikanosti. Nemški jezik je bil visoki jezik, uradni jezik na vseh nivojih javnega življenja, jezik, v katerem se piše in bere literatura, jezik znanosti in umetnosti. Seveda si danes težko predstavljamo takratne razmere glede slovenskega jezika. Citiram iz spominov dijaka Antona Šantla. Omikani Slovenec je slovenščino, ki je bila na Štajerskem polna germanizmov, rabil v govoru z neomikanci. Naprimer, duhovnik in učitelj ali uradnik v govoru s kmeti, dijak v govoru s kmečkimi starši in sorodniki, meščani s svojimi služkinjami in hlapci, med seboj pa le tu in tam za šalo. Tudi med dijaki paralelke A je bilo tako. Izjeme so bili tisti iz Slovenskih goric in Prlekije, in teh je bilo v razredu veliko, ki so tudi med seboj govorili edino le v svojem slovenskem narečju. Tako lahko preberemo v spominih Antona Šantla, sčasoma tudi pod vplivom slovenskih učiteljev, slovenski dijaki, ne glede na to, odkot so izvirali, če so med seboj govorili slovensko, uporabljali govorice slovenskih goric oziroma prleščino. Med profesorji, ki so imeli največji vpliv na slovenske dijake, naj posebej izpostavim Davorina Trstenjaka, znanega Ilira, slovenskega rodoljuba iz dobe Miklošiča, Vraza in Muršca, ki je poučeval verouk in je bil odličen pridigar. Dijaki so oboževali njegovo gorečo, skoraj že naivno navdušeno slovansko dušo. Zelo se je zanimal za blagor slovenskih dijakov in je tistim iz revnejših družin priskrboval kosila in inštrukcije v hišah bogatejših meščanov. Z dijaki je rad govoril slovensko, prleško. Učitelj Ivan Majciger je bil latinist in razrednik generacije, ki jo obravnavamo. In čeprav je bil njegov predmet za marsikoga trd oreh, je bil dijakom zelo simpatičen, bil je prijazen, vesel in živahen. Učil je tudi slovenščino v nemškem jeziku in prvo uro navdušeno izjavil: "Es ist eine schöne Sprache." Profesor dr. Karl Gustav Puf je bil takrat najznamenitejša oseba Mariborske gimnazije. Zelo veliko je vedel o zgodovini Maribora, znal je zelo zanimivo predavati o lepotah Štajerske, do katere je gojil neizmerno ljubezen in dijaki so radi poslušali njegova slikovita predavanja. Tukaj je bil še nežni, občutljivi profesor narodopisja Rik, ki se je pogosto družil s kasnejšim urednikom slovenskega naroda Antonom Tomšičem, pa profesor matematike Esl, in na koncu končajmo z ravnateljem, ki je pri slovenskih dijakih in njegovem zorenju prav tako igral pomembno vlogo. Leta 1957 je novi ravnatelj Mariborske gimnazije postal Adolf Lang, profesor klasičnih jezikov. Ravnatelj Lang je bil impozantna oseba. Zelo rad je imel dolge vznesene govore, s katerimi je vsak še tako nepomemben šolski dogodek naredil imeniten in slavnosten. Oboževal je ceremonijal, s katerimi je dijake spodbujal k stanovski pripadnosti in odličnosti. Predvsem pa je cenil poštenost in na svoji ustanovi ni prenesel divjaštva ter laži. Njegov pokrovitelj je bil mariborski grof Brandis, zato so vse podelitve spričeval in priznan dijakov ob koncu šolskega leta vedno potekale v viteški dvorani Brandisovega gradu. Eden izmed dogodkov, ki so močno vplivali na zavest in samozavest dijakov, je bilo slavje ob 100. letnici Mariborske klasične gimnazije, ki so ga z imenitno proslavo in parado dijakov skozi mesto praznovali 10. junija 1858. Organizator in glavni govorec na veliki slovesnosti je bil ravnatelj Adolf Lang, na proslavi pa je nastopal tudi profesor Davorin Trstenjak, ki je deklamiral zneseno pesnitev v slovenskem jeziku, ki jo je sam napisal za to priložnost in požel burne ovacije slovenske publike.
Ob obletnici je gimnazija izdala poseben spominski zbornik Izvestje, v kateri je bila tedaj prvič v zgodovini gimnazije objavljena tudi slovenska razprava izpod profesora Trstenjaka z naslovom O božanstvih ognja pri starih Slovanih. Prvič se je torej zgodilo, da so lahko dijaki v šolskem zborniku prebirali znanstveni tekst v slovenščini, ki je bila tako postavljena kot enakovredna ob bok razpravam v nemškem jeziku. V dobi konkordata je bilo pod ministrom Tunom vse šolstvo podrejeno cerkvi. Brez absolutne vdanosti duhovščini je bilo v tedanjih razmerah v javni šolski službi težko narediti kariero. Ko je Škof Slomšek prvič po prenosu škofijskega sedeža maševal v mariborski stolnici, so bili poleg imenitnih predstavnikov mariborske politične in gospodarske elite na slovesnost povabljeni tudi vsi profesori mariborske gimnazije v frakih in belih rokavicah, pa tudi dijaki so prejeli sveto obhajilo. Ker je želel imeti odlične odnose z mariborsko duhovščino, v kateri so bili praktično sami Slovenci, se jim je ravnatelj Lang poskušal prikupiti tudi v Narodnem oziru. Že v šolskem letu 59-60 so vsi za Slovence opredeljeni dijaki morali obiskovati pouk slovenščine, obligatorno so takrat rekli, kot obvezni predmet in v B paralelki jih je bilo 34 od 46 učencev v razredu. Ravnatelj Lang pa je k slovenskemu pouku vpisal tudi 5 takih, ki so bili sicer nemško vzgojeni, a so slovenščino vsaj za silo razumeli. V duhu časa je bilo tudi Nemcem, teh je bilo v razredu 7, priporočeno, da obiskujejo slovenščino kot prostovoljni predmet. Učni jezik je bil tudi za pouk slovenščine nemški. Učbenika za ta predmet ni bilo. V prvem letu so se učili sklanjati samostalnike in pridevnike, prav kakor v latinščini. In večini dijakov se je zdelo to popolnoma umestno, saj o slovenski slovnici poprej niso še nič slišali. Celo sam ravnatelj Lang se je učil slovensko slovnico in pri izpitih ob koncu leta zastavljal vprašanje slovenskega jezika. Za pouk glasbe je najel učitelja Janeza Miklošiča, brata slavnega slavista Frana Miklošiča in skrbel za to, da se je na šolskih slavnostih in pri nedeljski maši po nemški pesmi vedno pila tudi slovenska. In nobenemu Nemcu ni prišlo na misel, da bi se v nemškem dijaku ni prišlo na misel, da bi se ob tem spotikal. Eden ključnih dogodkov, ki je vplival na razvoj slovenske zavesti pri dijakih in je imel tudi dolgoročne posledice na njihovo nadaljnje življenje, se je zgodil v šolskem letu 60-61, ko je ravnatelj Lang na predlog slovenskih profesorjev od šolskega namestništva izposloval dovoljenje, da so se za naprej imena slovenskih dijakov smela pisati v spričevalih in katalogih slovenskim pravopisom. Tako se je od tedaj na mesto Vračko pisalo Bračko, Vezjak Bezjak, Sernec je postal Sernec z C, Šantel, Šantel oziroma Šantel z Š in tako naprej. Naslednji pomemben dogodek v mestu je bila ustanovitev Narodne čitalnice. V obravnavanem obdobju je narodno jezikovno stanje v Mariboru terjalo od slovensko mislečega, a nemško uradujočega in govorečega slovenskega izobraženca, da se v slovenščini izpopolni in jo potem tudi v javnosti uporablja. Na pobudo odvetnika Janka Sernca, starejšega brata dijaka Josipa Sernca, gimnazijskih profesorjev Janeza Majcegerja in Josipa Šumana ter Jakoba Ploja, so slovensko razpoloženi Mariborčani v ta namen leta 1961 ustanovili tako imenovano slovansko čitalnico, da bi na ta način negovali slovenščino in ji pridobivali veljavo v javnem življenju. Čitalnica je stopila ob bok že obstoječim nemškim meščanskim društvom, torej moškemu, pevskemu, kazinskemu in pralnemu društvu. Ja? Ja, lahko vprašaj, koliko minut še imaš za približno? Približno 3. Kakšne 3? Bo v redu? Ja, dobro, hvala lepa. Kar izvoli, nadaljuj. Ja. Ok. Torej, najbolj navdušeni obiskovalci prireditev, tako imenih besed, so bili ravno dijaki klasične gimnazije, ki so pod vodstvom profesora Miklošiča sodelovali v čitalniškem pevskem zboru, med njimi tudi vsi trije posebej omenjeni dijaki in številni drugi. Na sliki vidite
pesem najbolj znana, Lovra Tomana, ki jo je uglasbil Janez Miklošič z naslovom Mar i Bor, zapeta je bila ravno na otvoritvi in je postala uradna, uradna himna, torej te čitalnice. In za zaključek. Medtem, ko je ravnatelj Lang tudi med mariborskimi meščani užival velik ugled, se je to po letu 1865 precej naglo spremenilo. Že leta 1961 po sprejetju februarske ustave, ki so zakonile volitve v občinsko in deželno zastopstvo, se je v mestu začelo pojavljati politiziranje in spodbujevanje odločnih, političnih in vsenemških nazorov. Začelo se je hujskanje proti duhovščini. In ker je bila duhovščina v Mariboru skoraj izključno slovenske narodnosti, se je začel krepiti antagonizem med Slovenci in Nemci. Ko je leta 1962 umrl Škof Slomšek, ki je predstavljal simbol slovenskega naroda, njegov pogreb je bila prava narodna manifestacija, so se med mariborskimi Nemci še okrepile težnje po ohranitvi Maribora kot trdnjave nemštva. Začelo pa se je tudi hujskanje proti ravnatelju Langu, češ da je preveč prijazen Slovencem, ki se je stopnjevalo tako daleč, da je zaprosil za premestitev in zapustil Maribor. Vendar pa čas po letu 1965 presega obdobje naše razprave. Na podlagi spominov in korespondence med sošolci B paralelke, torej Sencem, Turnerjem, Firbasom in Šantlom, lahko zaključimo, da so gimnazija in njeni profesori pomembno vplivali na njihov intelektualni razvoj, prav tako pa tudi na razvoj njihove narodne zavesti. Nekdani sošolci, kasneje zaslužni Slovenci, ki jih je po maturi pot odnesla na različne konce Evrope, so vsak na svojem področju pomembno prispevali k dobrobiti slovenskega naroda. Vse življenje so ostali v tesnih stikih, ohranjali prijateljske zveze s svojimi gimnazijskimi profesori, se srečevali na obletnicah mature in radi obujali spomine na lepa, a tudi težka gimnazijska leta, ki so jih preživeli v Mariboru. Hvala. Najlepša hvala doktorici Mateji Matjašič Friš za tole zelo zanimivo povzetkovni prikaz mislim, da najuspešnejši generaciji sploh mariborske klasike oziroma klasične gimnazije v letih 1857 do 1865. Hvala lepa, še enkrat Mateja, vem, da boš ostala tudi za zaključno diskusijo. Sedaj pa bo treba pozvati k vklopu, a ne slike in to na še zadnje, bom rekel, tri so avtorje zadnjega našega referata. Aha, vklopu se že kolega Osojnik. Ti trije so avtori pa so Gorazd Bajc, Janez Osojnik in pa Darko Friš. Vsi trije z Univerze v Mariboru, filozofske fakultete. Pripravili pa so referat za naslov manifestacije o boleči izgubi koroškega plebiscita k predstavitvi. Najprej Gorazd Bajc je rojen Tržačan, torej zamejski Slovenec. Na filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani je magistriral ter doktoriral od leta 2004 na Univerzi na Primorskem, torej na fakulteti za humanistične študije, kjer je potem bil zaposlen, je bil leto zatem, torej 2005. že izvoljen naziv docent za področje sodobne zgodovine. Na to pa je bil v Mariboru na naši univerzi izvoljen v izrednega profesorja, pravkar pa je v postopku izvolitve v rednega profesorja na naši univerzi. Kot rečeno, več let je bil redno zaposlen na Univerzi na Primorskem, hkrati tudi v znanstveno-raziskovalnem središču te univerze, zdaj pa je že nekaj let redno zaposlen na naši filozofski fakulteti, kjer je trenutno tudi prodekan za znanstveno-raziskovalno področje. Hkrati je raziskovalno zaposlen tudi v tujini. Bil je večkratni štipendist slovenskih in zamejskih ustanov ter fundacij, prejemnik že nekaj nagrad za svoje pedagoško in znanstveno-raziskovalno delo, raziskovalno pa deluje kot v zgodovini diplomacije, jugoslovansko-slovensko-italijanskih odnosov, protifašizma, recimo raziskuje organizacijo TIGR in podobne, in pravnega položaja manjšin na Primorskem ter v Istri. Sistematično se loti raziskovanja zgodovine obveščevalnih služb. Objavijo več samostojnih znanstvenih in strokovnih monografij, več desetin izvirnih znanstvenih člankov, prispevkov, predvsem tujih konferenc, drugih domačih tujih objav. Gostoval je namreč od New Yorka preko Dunaja do Moskve, zanimiva relacija. Leta 2005 se je izpopolnjeval na Northwestern University of Illinois v Chicagu, raziskoval v domačih in tujih arhivih, od tujih predvsem v Londonu, Washingtonu, Pragi in Beogradu.
med deli. Naj omenim vsaj njegovo prvo obsežnejšo znanstveno monografijo, saj vemo, kako je z prvo monografijo. Leta 2002 je išlo delo naslovom Iz nevidnega na plan, slovenski primorski liberalni narodnjaki v emigraciji med drugo svetovno vojno in ozadje britanskih misij v Sloveniji. Še to. Od leta 2005 je član uredniškega odbora znanstvene revije Akta Histrije, zdaj pa je skupaj s kolegico Urško Lampeso urednik te revije, kot tudi revije Anales, kjer pa je odgovorni urednik obeh bil in ostal kolega Darko Darovec. Toliko o kolegu Bajcu. Janez Osojnik prihaja iz deželice nekje takole med Kozjanskim in Bizeljskim, če se ne motim. Je prav tako kot kolega Antoličič produkt naše mariborske zgodovinopisne šole, asistent in mladi raziskovalec na našem oddelku za zgodovino naše fakultete, raziskovalne usmerjene v vprašanje razmejitve na Koroškem in po prvi svetovni vojni, se pravi tudi v koroški plebiscit, o čemer bo danes govor, zlasti pa v pogled britanske diplomacije. Njegova druga usmeritev pa je obravnavanje plebiscita kot sredstva za urejanje narodnosti problemov, na primeru plebiscita v Sloveniji decembra 1990, ter slovenska in jugoslovanska zunanja politika ob koncu 80-ih oziroma začetku 90-ih let 20. stoletja. Njegove pomembnejše objave doslej so članki obisk Mihajla Gorbačova v Jugoslaviji marca 1988 in jugoslovansko-sosedska deklaracija, Koroška leta 1919 in ozadje sprejetja odločitve o plebiscitu, se pravi britanski pogled in reakcije v slovenskem tisku, ter razprava nekateri vidiki mednarodnega priznanja Slovenije s posebnim ozirom na ameriški pogled, junij 1991, april 1992. Za tretjega soavtorja, kolego dr. Darka Friša, pa bi rabil malce več časa. Tako pa bo o njem le nekaj res splošnih generali, je Mariborčan, doštudiral je tukaj v Mariboru, dobil status mladega raziskovalca, magistriral in doktoriral leta 1995, prav tako iz teme slovenskega izseljeništva. Tako se lahko zaposlil na takratni pedagoški fakulteti in zdajšnji filozofski fakulteti Univerze v Mariboru, kjer je že bil prodekan, zdaj pa je dekan in večkratni fakultetni, kot tudi univerzitetni senator. Od tam 90-ih let naprej je avtor več desetin člankov, prispevkov z konferenc, tu so gostovanja v tujini, delo v tujih, predvsem v ameriških arhivih. Za njim je bogato društveno življenje. V 90-ih letih smo recimo skupaj ustanovili zgodovinsko društvo dr. Franca Kovačiča, katerega je sedaj že lepo število let predsednik. Tudi zanj je nekje nujno mi omeniti vsaj prvo monografijo, torej a ne z naslovom Ameriški Slovenci in katoliška cerkev 1871-1924, ki je išla že leta 1995. Sledilo je pa kar več njegovih monografij samostojnih ali v soavtorstvu. Ne smem pa mimo njegovega uredniškega dela, saj je urednik naše mariborske revije Studija historika Slovenika, prav tako tudi zbirke Studija historika Slovenika, da ne nadaljujem še glede uredniškega, pa predvsem tudi organizacijskega dela, saj je kolega Darko Friš organiziral in vodil, mislim, da sedaj gre število simpozijev že tamle proti 30, če ni že prek. Tu so članstva v organizacijskih odborih, tu so mentorsko delo, pedagoško delo in tako naprej, tako da toliko tudi o kolegu Darku Frišu. Vidim, da sta kot predavatelja dva, ne vem, kdo bo prvi, ampak takole bom rekel, kolega Osojnik in kolega Bajc, vidim, da ima kolega Bajc že vklopljeno. Tako da nikakorkoli slika in ton sta vaša. Prosim. Jaz bom samo na začetku se zahvalil kolegu Hozijanu za to lepo predstavitev. Besedo bom dal takoj tudi kolegu Janezu, ker referat bo kar on predstavil, potem pa za diskusijo še vedno razpolago. Dobro, najprej želim preveriti, če se me sliši. Kolega, zelo dobro se vas sliši in vidimo že vsi tudi PowerPoint. Hvala. Dobro, me veseli. Najlepša hvala. Torej, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Najprej ne se zahvalim v imenu vseh treh soavtorjev tega referata za povabilo konferenci in tudi nekako čas, da z našim referatom zaključimo to dvodnevno mednarodno konferenco. Naša tematika so bile v bistvu manifestacije ob boleči izgubi Koroška plebiscita.
Naj uvodoma omenim, da kljub temu širokemu naslovu smo se omejili na prvih 10 let po poteku plebiscita, se pravi do leta 1930. Pa naj kar preidem na samo tematiko. Jesen 1920 je bila za slovenski narod eden najbolj bolečih momentov njegovega obstoja. S koroškim plebiscitom in podpisom rapalske pogodbe je velik del slovenskega prebivalstva postal ločen od države matičnega naroda. V pričujočem referatu se bomo posvetili spominjanju na koroški plebiscit na slovenskem območju, ki je bil po prvi svetovni vojni znotraj kraljevina SHS in sicer v prvih 10 letih po izvedbi ljudskega glasovanja. V prvi vrsti se bomo posvetili manifestacijam, opozorili pa bomo še na nekatere druge oblike komemoriranja, kot so izdaje publikacij, postavitve spomenikov in izvedba kulturnih dogodkov. Posebno pozornost bomo posvetili spominjanju v mestu Maribor. Zdaj mi pa par pot nekaj zaštejo, se opravičujem. Ok, je šlo naprej. Po koncu prve svetovne vojne in razpadu Avstro-Ogrske so na njenem pogorišču nastale države, ki so se bojevale za utrditev svojih meja. Boj je potekal na dveh ravneh, neposredno na terenu ter na diplomatskem parketu, zlasti na Pariški mirovni konferenci, ki se je začela januarja 1919. Na slovenskem ozemlju je na predvečer konca vojne nastala država SHS, ki se je po dobrem mesecu obstoja združila s kraljevino Srbijo in kraljevino Črnogoro, kraljevino Srbo, Hrvati in Slovence, torej kraljevino SHS na kratko. Kljub postavljeni oblasti in pričakovanji hierarhiji odnosov so v prvi fazi boja za mejo na Koroškem med novembrom 1918 in januarjem 1919 glavno vlogo imeli prostovoljci. Za ta prva faza se je za slovensko stran kljub prvotnim uspehom končala porazno in obe strani sta 14. junija 1919 podpisali premirje. Kljub provokacijam obe strani ob demarkacijski črti do večjih spopadov ni prišlo vse do 29. aprila, ko je slovenska stran sprožila ofenzivo, a bila po dobrem tednu dni spopadov potolčena. 28. maja je južna stran tretji sprožila ofenzivo, tokrat je v njej sodelovala redna jugoslovanska vojska, ki je hitro porazila nasprotnike in zasedla bodoče plebiscitno območje. Na pritisk antantnih velesil se je iz Celovca, kot tudi ostalega osemlja plebiscitne cone B, umaknila 28. julija 1919. Do takrat so v Parizu že sprejeli odločitev o razmejitvi avstrijsko-jugoslovanske meje. Zavedali so se, da je bila celoška kotlina narodnostno mešana, a so jo prednostno dojemali kot geografsko sklenjeno območje, ki je gospodarsko navezano na prostor severno od nje. Takšno držo je vidno v prvem poročilu teritorijalne komisije, ki se ukvarjala z določenjem meje Romunije in kraljevine SHS. V tem poročilu so britanski, no to poročilo je mimogrede datirano 6. aprila 1919, no v njem so britanski, francoski in ameriški člani komisije mejo potegnili po karavankah, dopuščali po možnost, da bi tamkajšnje prebivalstvo oporekalo te odločitve, čimer so nakazali na možnost plebiscita. Reševanje koroškega vprašanja je dobilo nov zalet na mirovni konferenci 12. junija 1919, ko je bila kot možnost prvič izražena ideja plebiscita za sporno območje v najvišjih odločujočih krogih. Jugoslovanska delegacija na del ni bila navdušena, zlasti zaradi tega, ker bi se po prvotnem načrtu vršilo glasovanje v celotni celoški kotlini. Ta je bila na to razdeljena v dve coni. Pri tej odločitvi, kot tudi odločitvi za plebiscit na sploh, je imel ključno besedo ameriški predsednik Woodrow Wilson. Izvedba ljudskega glasovanja je bila dokončno potrjena s podpisom Saint-Germainske pogodbe 10. septembra 1919. Ne so bile določene smernice izvedbe, ki ga je organizirala medzavezniška plebiscitna komisija, ki je bila deležna številnih kritik, češ da favorizira Avstrijo. Ne glede na to, je svojo glavno nalogo uspešno izvedla. In 10. oktobra 1920 poteka plebiscit v coni A. Tukaj je cona A tisto, kar je v modri barvi, medtem ko cona B v rdeči črtkasti barvi na tem zemljevidu. Rezultati so bili znani 3 dni kasneje. 59% glasov je dobila Avstrija, 41% pa kraljevina SHS, kar je pomenilo, da je celotno plebiscitno območje pripadlo prvi. Ta je upravo prevzela 18. novembra 1920.
Če so bili slovenski časopisi v dneh pred plebiscitom optimistični o razpletu v korist kraljevine SHS, so po objavi rezultatov glasovanja označili kot prirejeno. Poleg poročanja o nasilju Nemcev na Koroškem so v prvem članku v osrednjem slovenskem časniku Slovenec po objavi izidov pozivali k vojaški zasvedbi območja. Kot naivno lahko označimo misel, da bi po vojaški zasedbi obstajala možnost, da bi preko diplomatskih pogajanj spremenili usodo plebiscitnega območja, kolikor bi se jugoslovanska zunanja politika 100% angažirala v reševanje tega vprašanja. Jugoslovanska vojska je 14. oktobra res dojela v cono A, a se je morala zaradi pritiska mednarodne diplomacije iz nje umakniti 9 dni kasneje. K vojaškemu posegu so pozivali tudi na javnem shodu 13. oktobra, ki je potekal v Ljubljani in se ga je po poročanju časnika Slovenec udeležilo 20 tisoč ljudi. Poziv k akciji so zahtevali pri predsedniku državne vlade Janku Brejcu, ki je iz balkona postopil državne vlade nagovoril zbranje in na koncu pozval dobrovoljce, naj se pripravijo na prodor na plebiscitno območje. Pri tem je zanimivo to, da so na shodu že govorili o porazu na plebiscitu, čeprav so bili uradni rezultati znani šele tega dne zvečer ob pol 11. uri. Do manifestacije v podporo koroškim bratom je prišlo zaradi pesimizma, ki se je na Slovenskem razširil dan pred objavo rezultatov. Saj ne bi neuradne informacije govorile, da je na ljudskem glasovanju zmagala Avstrija. Na ljubljanski shod pa ni bil edini. Odvija se tudi v Mariboru na glavnem trgu. Bil je manjši, zbralo naj bi se nekaj tisoč ljudi. Po poročanju mariborskega časnika Tabor do 10 tisoč ljudi. No, ti so prav tako govorili o goljufijah, zaradi česar ne bi smeli priznati rezultatov. Po kaotičnem začetku shoda je zbrane nagovoril urednik Franjo Pirc. Ko je pozval k mirnemu razhodu, je odjeknil strelj, kar je še dodatno razumelo zbrane. Demonstranti so se razpršili po bližnjih ulicah in se znesli nad imovino nekaterih mariborskih nemških družin. Pri tem je šlo zlasti za kavarne in gostilne. V Ljubljani se je shod ponovil 16. oktobra, a je bil veliko manjši kot že oba omenjena. Saj naj bi na njem sodelovalo okrog 1000 ljudi. Že prej, 13. oktobra, je javni shod potekal v Kranju, dan kasneje pa tudi v Zagrebu. Naslednje leto so se 9. oktobra kot prvi plebiscita spomnili slovenski akademiki v Ljubljani. Ko so priredili manifestacijo, na kateri sta po poročanju tiska, neimenovana govornika opozorila na proavstrijsko vlogo italijanskega delegata v plebiscitni komisiji in na položaj slovenske skupnosti, ki se je znašla pod pritiskom večinskega naroda. Pri tem sta posebej izpostavila izgon narodnozavednih učiteljev in duhovnikov. Istega dne je manifestacija potekala v Kranju. Na njej je bil osrednji govornik nekdanji poslanec v Dunajskem parlamentu Franz Grafenauer, ki so ga v časopisu označili kot prvobranitelja koroških Slovencev. Dan kasneje je osrednja spominska manifestacija potekala v hotelu Union Ljubljani, ki je sklical Gosposvetski zvon. Izpostaviti velja prepričanje prisotnih, da v prihodnosti meja na severu ne bo več potekala po karavankah in bo slovenska Koroška združena z matico. V podobnem tonu lahko beremo besede teologa Gregorija Rožmana, ki je ob prvi obletnici plebiscita komentiral razmere koroških Slovencev. Tudi on je bil optimističen v njihovi združitvi z matico ob bodočem propadu Avstrije, a bi takrat morala biti jugoslovanska država uveljavljena v mednarodni diplomaciji, njen zunanji minister pa bi svoj pogled moral razširiti tudi, citiram, preko Save, konec citata. V Mariboru je manifestacija, ki jo organizirala jugoslovanska matica, potekala teden dni kasneje, dačneje 16. oktobra. Na glavnem trgu naj bi se zbralo okrog 3000 ljudi. Po pozdravnem nagovoru je sledil govor Josipa Cirila Oblaka, predsednika Gosposvetskega zvona. Ta je kljub porazu jugoslovanske strani na plebiscitu videl svet luč močni prisotnosti slovenskega življa na Koroškem. Oblaku so sledili še trije govorci, ki so pozivali zlasti k finančni podpori koroškim Slovencem, opozarjali so tudi na neupoštevanje manjšinske politike, kateri se je Avstrija zavezala s podpisom Vseživljenjske pogodbe. No, kljub pozivom ob prvi obletnici plebiscita, da se ga je potrebno spominjati vsako leto dostojno, na dan 10. oktobra, so bile v naslednjih letih manifestacije precej manjše, pa tudi kulturnih dogodkov in predavanj je bilo manj.
7. oktobra 1922 je v Ljubljani potekal Grafenauerjev večer, na katerem so zapomnili plebiscit. 3 dni kasneje je potekala manifestacija v hotelu Union, na kateri je 6 govornikov podarilo, da, citiram, Koroška za nas ni in ne more biti izgubljena, konec citata. No, če se je v Ljubljani manifestacija odvila na dan obletnice ljudskega glasovanja, je v Mariboru potekala komaj 12. novembra, ko so združili spomin na plebiscit na Rapalsko pogodbo. Kot so zapisali pri taboru, je bila udeležba srednještevična. Pogrešali so zlasti večji obisk mladine. Govorniki so se spomnili slabega položaja slovenskih manjšin v Italiji in Avstriji, velja pa opozoriti na uvodne besede drugega govorca, gospoda Kotnika, kateri je izrazil žalost, da ima Maribor, citiram, smisla le še za šumne zabave, konec citata. Kar to bi lahko razumeli kot kritiko, da so v mestu prirejali premalo vsebin, ki bi krepile narodno zavest tamkajšnjih prebivalcev. Potrditev temu bi lahko razumeli tudi zapis koroške begunke, živeče v Mariboru, sredi oktobra 1923. Tega vidimo tu na desni sliki. No, ta begunka je zapisala, citiram, srce nam krvave, ko vidimo, da vlada ravno v Mariboru, največjem obmejnem kraju, ki bi mora biti turišče in žarišče narodne propagande, tako malo zanimanja za ta dan. Konec citata. No, za ta dan je seveda mislila 10. oktober. Ljubljani je Gosposvetski zvon tudi leta 1923 priredil spominsko manifestacijo, ki se je kot prejšnja leta odvila v veliki unionski dvorani. Osrednja slovenska časnika sta obisk ocenjevala z besedo izborno. Osrednji govornik je bil tudi tokrat Josip Cilj Oblak, ki je opomnil, da na slovenskem obstaja preveč ljudi, ki se ignorantsko obnašajo do tistih Slovencev, ki živijo zunaj jugoslovanskih meja. Govor je izražil prepričanje, da je južni del Koroške ostal izven meja kraljevina SHS, ker ni prišlo do vojaške zasedbe v času, ko bi to bilo lahko mogoče. Oblakovem govoru je sledilo predavanje o koroških krajih, ki so bili prikazani na sklopčnih slikah ter njihovem zgodovinskem pomenu. Skoraj identičen je bil spominski večer Gosposvetskega zvona leta 1924. Tega leta je Orjuna v Mariboru organizirala spominski shod, ki je potekal v Narodnem domu. Zborovanje organizirala tudi Jugoslovanska matica, ki pa je združila spomin na koroške plebiscit in Rapalsko pogodbo. Potekalo je 9. novembra, bilo pa je slabo obiskano. Po poročanju Slovencev je bilo navzočih le 135 ljudi. Klici k udeležbi na spominski slovesnosti ob 5. obletnici plebiscita so se začeli že sredi septembra. 9. oktobra so kot prvi spominsko akademijo, organizirala je Katoliška prosvetna zveza, priredili v Mariboru. Udeležili so se najvidnejši meščani, naprimer škof Andrej Karlin in župan Josip Leskovar. Osrednji govorec je bil pisatelj in duhovnik Franc Ilješki Finžgar, program pa je spremljalo prepevanje slovenskih narodnih pesmi. Leskovar je za dne 10. oktobra pozval meščane, da izobesijo zastave in tako manifestirajo, citiram, za našo skupno narodno in državno stvar, konec citata. Tega dne je potekala slavnostna manifestacija v Narodnem domu, na kateri je Frankovačič predavanju predstavil bistvo koroškega vprašanja. Izvedena je bila tudi predstava z naslovom Knez Vulkun, ki je spomnila na obdobje Karantani. V mestu je Jugoslovanska matica priredila manifestacijo 11. oktobra, katere se po poročanju časnika Jutro udeležilo 8000 ljudi. Tabor pa poroča o številki med 8000 in 9000. Velja izpostaviti, da so se koroškega plebiscita spomnili tudi v mariborskih šolah, kjer so potekala predavanja in prireditve, kjer so učitelji razlagali pomen tega dne. Učenci pa so zapeli, citiram, tužne koroške pesmi, konec citata. Sama manifestacija potekala po mariborskih ulicah. Med drugim so se ustavili pred hišo Rudolfa Maistra, ki je zbrane nagovoril. Osrednji program je potekal na Glavnem trgu, kjer je slavnostni govornik Gregorij Rožman predstavil slab položaj koroških Slovencev s posebnim poudarkom na šolstvu. Istega dne, kot v Mariboru, je velika manifestacija potekala tudi v Ljubljani na Kongresnem trgu. Tu vidimo fotografijo iz te manifestacije. Novost z Kongresnega trga pa se je razširjala po mestnih ulicah, pri čemer so prepevali narodne pesmi. Čeprav je bilo moč slišati tudi zanesene besede o bodoči osvoboditvi koroških bratov, pa je v tem oziru najbolj povedna resolucija, namenjena jugoslovanskemu zunanjemu ministru.
kateri so zapisali, da mora v primeru Anšlusa južni del Koroške priti v sklop jugoslovanske države. Povedano drugače, kot najverjetnejšo možnost spremembe meje so videli v kontekstu večje spremembe v Evropi, ne pa zgolj zaradi dinamik na mikroravni. Manifestacije v spomin na plebiscit so potekale tudi v številnih drugih slovenskih krajih in mestih, kot na primer Celju, Kranju, Logatcu, Vrhniki, Sevnici, Metliki, Guštanju, Kočevju, Žužemberku in Rogaški Slatini. Je pa v Ljubljani potekala tradicionalna akademija v hotelu Union, ki so se v peti obletnici udeležili vidnejši posamezniki kot v preteklih letih, med drugim Gregorij Rožman, Janko Brejc, Gregor Željav, slavnostni govornik pa je bil pesnik Oton Župančič, ki je plebiscitno območje označil kot, citiram, sanje preteklosti in nada bodočnosti, konec citata. Se upravičujem. Po množičnem praznovanju pete obletnice so se v leti zatem plebiscita spomnili v manjšem obsegu. Leta 1926 so v Mariboru priredili Anšpilerjev večer, ki je potekal 9. oktobra v dvorani Union. Posvečen je bil na dogodku navzočemu Gregorju Anšpilerju, koroškemu politiku in narodnemu delavcu, ki je po plebiscitu zapustil Koroško. Manjši spominski dogodki, na kateri so potekala predavanja o Koroški ter prepevanje narodnih pesmi, so potekali v Celju, Škofji Loki, Šentjurju in Novem mestu, Trbovljah pa so kot otvoritveno igro gledališke sezone uprizorili Mikovo zalo. V Ljubljani tega leta ni bilo akademije v Unionu, je pa v Ljudskem domu potekalo predavanje Frana Smodeja. Omeniti še velja, da se je tega leta ustanovil tako imenovani gosposvetski pokoj nogometu. Potekal je na to vsako leto. Nastal je na pobudo SK Ilirija, ki je bila tudi prva zmagovalka pokala. Leto 1927, kljub pozivu slovenske straže na slovenska društva, zlasti Orlovsko in Prosvetna, obeležijo spomin na plebiscit vse na svojih sestankih, če že ne na prireditvah, ni potekalo veliko slovesnosti ob 7. obletnici. V Celju je podružnica Jugoslovanske matice priredila spominsko akademijo, v Radovljici so se dogodka spomnili na koncertu, ki ga priredila tamkajšnja pevska zveza, v Ljubljani in na Vrhniki pa so obletnico združili s spominom na 10. obletnico smrti Janeza Evangelista Krega. V Mariboru so 15. oktobra v Narodnem domu priredili večer koroških narodnih pesmi, ki ga je obogatilo predavanje skladatelja Oskarja Deva v zgodovini koroške narodne pesmi. Nekateri vidni Mariborčani so se tudi udeležili odkritja nagrobnega spomenika padlim borcem za severno mejo v Dravogradu. Leta 1928 so se v Mariboru spomnili plebiscita v dvorani hotela pri Zamorcu. Med govorci lahko izpostavimo dvoje. Po eni strani so še vedno upali v bodoče združitev južnega dela Koroške z matico, po drugi pa so opozarjali na pomankljivo poznavanje problematike slovenskih manjšin. V sosednjih državah med mladimi, živečimi znotraj meja kraljevine SHS. Na spominski proslavi so bili navzoči tudi predstavniki Jugoslovanske matice, ki je 9. in 10. oktobra ob 17.30 prižgala žaro v mestnem parku pri spomeniku Majniške deklaracije o spomin na poraz na ljudskem glasovanju. Tega leta so koroški plebiscit počastili le še v Celju. No tudi leto kasneje so se v Mariboru dostojno spomnili plebiscita, medtem ko druge na slovenskem slovesnosti z izjemo Celja ni bilo. Tako se je v Mariborskem večerniku jutra pojavila naslednja kritika, citiram. Pokazali smo, da se ne spominjamo več v polni meri nesrečnega Korotana. Edino v Mariboru živeči Korošci so priredili pri Kosiču interno slavje v spomin svoje zaslužene domovine. Nemci so v tem oziru mnogo agilnejši in nikdar ne zamude prilike za take domovinske proslave. Konec citata. Isti časopis je konec oktobra kritiziral slovenski medijski prostor, da je premalo pisal o Koroški za razliko od Primorske, v kateri je, citiram, govora vsak dan in vsem našem časopisu. Konec citata. O prvi dvomestni obletnici plebiscita bi pričakovali, da so na slovenskem potekale podobno številčne manifestacije in kulturne prireditve, kot je to bilo leta 1925. Situacija je bila povsem drugačna. Zlasti v Mariboru so pripravili bogat program slovesnosti, ki bi se naj odvijala 10. in 12. oktobra. Na prvi dan bi potekala sveta maša za padle borce v koroških bojih, Mariborski občinski svet in tisti v občinah Mariborskega okrožja bi priredili spominske seje, zvečer bi prižgali krasove po okoliških hribih, v Narodnem gledališču pa uprizorili igro.
12. oktobra so načrtovali predavanje Josipa Cigila Oblaka in nastope pevskih zborov, ki bi prepevali narodne pesmi. Od vseh teh načrtov so izvedli zgolj predstavo v gledališču, pa še to 17. oktobra. Prizorili so igro z naslovom Juta, ki je govorila o ustoličenju zadnjega karantanskega vojvode. Odpovedane so bile tudi spominske slovesnosti v bližini Dravograda in Šoštanju, prve s pojasnilom, ker jih je oblast prepovedala. Tako je desetletnica plebiscita minila v zatišju, o spominih nanj, Koroški in položaju tamkajšnjih Slovencev ter spominski slovesnosti, ki jih je priredila avstrijska stran, so sicer obširno pisali slovenski časopisi. Ne sme nas torej presenetiti kritična opaska, ki jo opisal, ki je napisal anonimen avtor v mariborskem večerniku Jutra in je lahko tu vidimo na desni strani. Citiram. Mi smo ta nas grenak spomin odpravili bolj na kratko. Dne 10. tega meseca smo izdali povečane številke listov in na 4 ali več strani smo povedali tisto, kar smo že davno vedeli. Pa nam prav nič ni pomagalo in koristilo, da je Koroška nekoč bila vsa slovenska in da je potem prišla germanizacija in plebiscitni polom. To je bilo vse. Ali je pa tudi bilo zadosti? Smo s tem zareže izvršili svojo najvišjo dolžnost in poslej lahko močimo in čakamo na 20-letnico, da zopet ponovimo lirične jeremijade, konec citata. Ugotovimo lahko, da se po burnih reakcijah po porazu jugoslovanske strani na plebiscitu, ki so se najbolje odražile v manifestacijah v Ljubljani in Mariboru, spomin na ta za Slovence boleč trenutek 10 letih precej zvodenev. Prvih obletnic plebiscit so se spomnili o večjih mestih na Slovenskem, do vrhunca pa je prišlo 5. obletnici, ko so poleg bogatega kulturnega programa zagotovo najbolj odmevale manifestacije v 2 največjih mestih na ozemlju današnje Slovenije. V drugi polovici 20. let pa so se v glavnem ljudska glasovanja spominjali le še v Mariboru in Celju. Najlepša hvala za pozornost. Hvala lepa. Tudi kolegu Osojniku, ki je, kot vidimo, referiral v imenu 3 soavtorjev tega zadnjega prispevka na naši konferenci. In ker je tako, mi dovolite, da se vsem referentkam, torej in referentom tega zadnjega panela še enkrat zahvalim in predajam besedo nadaljnje vodenje kolegu dr. Darku Darovcu. Kolega Darko Darovec, prosim, izvoli. Ja, hvala Andrej, hvala za tvoje moderiranje. Zahvaljujem se kot ti vsem našim referentkam in referentom doslej. Kot sem že prej omenil, tudi s temi zadnjimi 3 referati, mislim, sem izjemno zadovoljen, kot z vsemi prejšnjimi. Če ne bi pravzaprav kar zadnjim začel, poraja se mi seveda pri tem razmišljanje, kako raziskovati te komemorativne prakse, zlasti torej komemorativne prakse v zvezi z koroškim plebiscitom, kako se ga označuje, že iz samega naslova pač. Tega referata se kažejo določene usmeritve. Prav tako torej referat kolegice Mateje, ki obravnava prav tisto obdobje torej gimnazijskega poučevanja, šolenja slovenskega prebivalstva oziroma tisti, ki so prihajali iz kmetov in se šolali, prav tistih, ne, kot sem jih sam nekje izpostavil v svoji razpravi o Levstiku oziroma Martinu Krpanu, ne, torej tisti del populacije, ki zagovarja vsekakor rekel, slovenstvo, ne, če tudi ne v prvi liniji, ampak prav se pokaže pač tudi v slovenski politiki v zadnji četrtini 19. stoletja, da je pravzaprav slovenski jezik postal neke vrste liberalna vrednota na slovenskem teritoriju, medtem ko to prej ni bila. Ne? Čeprav
Torej, dosti krat se je v, tudi bi rekel, pri obravnavi kolege Novaka morda izpostavljala, bi rekel, pogled, retrogradni pogled današnji na, na 19. stoletje, na vpliv nemščine v javnem življenju, v šolstvu, ne? In prav tu bi rad poudaril, kar je premalo prisotno morda v naši kulturi spominjanja, da je prav šolski sistem omogočil seveda na eni strani izobražene ljudi z našega teritorija, ki so seveda potem tudi pravzaprav širili to potrebo po jeziku, po izobraževanju v slovenščini, po gradnji, ne, torej po nation building, torej gradniki nacije, naroda, ne, ki so se prav v tej, jaz bi rekel, zlasti drugi polovici 19. stoletja vzpostavili. Seveda ne smemo in ne moremo spregledati prejšnjih obdobij, ne, vseh mitov, ki so bili ustvarjeni, ampak so bili seveda ustvarjeni z določenim, ne samo namenom, ampak na podlagi seveda zgodovinskih dejstev, na podlagi oblikovanja identitete prostora. Ne, sam vidim predvsem to obravnavo v kontekstu obravnave teritorija. Ne. Torej, vsaka skupnost od plemenskih, rodovnih, ne nazadnje neandertalskih, če hočemo, ne, se je oblikovala na podlagi nekega teritorija. Ta teritorij se seveda z sodobnim časom širi s komunikacijo, temu so tudi pravzaprav namenjene nacionalne skupnosti. Ne, kolikor smo se včeraj tudi v okviru, bolj bi rekel, sociološko-kulturoloških pristopov kolegice Kseni Horvat ukvarjali z vprašanjem države, teritorija, nacionalne države, ne, seveda to je prehodno obdobje. Ne. Ampak, kar je kultura spominjanja v našem kontekstu, je kultura spominjanja prav tega, kar smo danes dosegli. Ne. Torej, imamo državo, imamo nacijo. Tu se spogledujem, uprostite, z delom Edvarda Heleta Kara, kaj je zgodovina, je šlo v prevodu pri studijah Humanitatis nedavno in se postavljajo dejansko vprašanja, ne samo kaj je zgodovina, ampak kaj je zgodovinar in kaj je vloga zgodovinarja. Ne? Mislim, da zelo izzivalno lahko za vsakega od nas, zgodovinarjev zlasti, ne? Gre seveda za vprašanje interpretacij. Ne? In glede vprašanja interpretacij smo se danes že veliko krat, ne danes, želim reči včeraj in danes, ustavljali ali razpravljali, torej, in tudi v povezavi z vlogo zgodovine, zgodovinarjev, ne, pri oblikovanju neke skupnostne identitete. In mislim, da je to poslanstvo, da je to naše poslanstvo, torej zgodovinarjev in drugih humanistov. Dejstvo je, da smo pač Slovenci kot taki sedaj oblikovali ne samo nacijo, ampak tudi državo, da smo oblikovali seveda pravni, pravosodni sistem skladno s sodobnimi usmeritvami, da smo tekom zadnjih 200 let sledili, in to se mi zdi pomembno, z vidika obravnave, rekel, našega projekta, ne, torej kulture spominjanja, obnovili potek nekega dogajanja, ne, v katerem so naši predniki in naša kulturna dediščina igrali izjemno pomembno vlogo. Pri konstituciji identitetne zavesti, pripadnosti nekemu teritoriju in neke skupnosti. In tu, kot sam razumem, recimo študije zakoncev Asman, na podlagi katerih smo dali tudi naslov temu našemu projektu Kultura spominjanja oziroma Culture